Vaše ekscelence, članovi svjetskim članovi Međunarodnog instituta IFIMES, dame i gospodje. Dobrodošli na okrugom izlaznom slovom za kulisija volivni kampanje. Danas su ugledeni gosti, bomo smo govorili o tem kako se vse skupaj začne, kako nastaja strategija, kaj se dogaja za kulisiju, govorice, konstrukti, kakšne su za kulisija na spletu, kakšne su razmerja moči u spletu skupnosti, kakšni su današnji mediji. Ali kampanju spremljaju i njej poročaju, ali pa joj dejansko diktiraju. Če slednje, kdo torej diktira volilne zmage? O teh in še drugih vprašanjih danes za to mizo bodo spregovorili neodvisni strokovnjaki, magister Zrusnjan Jeretič, strokovnjak za volilne kampanje, Vuk Čosič, internetni guru in Bojan Požar, ustanovitelj in odgovorni urednik portala Požar Report. Na začetku okrogle mize, vsak govornik bo spregovoril uvodne misli v trajanju približno 5 minut. Upam, da ni potrebno posebej predstavljati današnje goste, so slovenski javnosti in lahko rečem, preveč znani, če uporabim to besedo in marsikaj, kar se dogaja v slovenskem javnem, predvsem političnem prostoru, so nek način imajo svoje prste tudi omenjena tri današnja gosta oziroma udeleženca okrogle mize. Celo gospod Bojan Požar ima še blog o zakulisjih slovenskih dogajanjih v Sloveniji, tako da dejansko potem po uvodnih mislih, po začetku tega pogovora lahko publika zastavlja vprašanja našim gostom. Zdaj, kdo bo prvi začel svojih uvodnih 5 minut? Znači, jaz. Hvala lepa. Jaz moram povedati, da mi ni bilo najlažje odločiti se, s čim začeti. Torej, današnji nastop, teh 5-minutni, torej, kaj izpostaviti v samem začetku na to temo. Naloga je pol postala še težja, ker imam jutri še en pomemben dogodek. Jutri zjutraj moram namreč na osnovni šoli v 3. razredu pri Kleji povedati, kaj tata dela v službi. In zdaj, glede na to, da se malo mešajo zadeve, jutri seveda otrokom ne morem predstaviti črnega sveta, kot mogoče realno je, vam lahko povem manj več, spet pa ne vsega, tako da naloga zagotovo ni bila najlažja. Jaz bi zato mogoče začel kar s tem prvim stavkom, kako se sploh vse začne. In mogoče javnost včasih misli, da so posamezne stranke ali pa posamezne ekipe zelo monolitne in da je zelo vse sistematično, kot včasih, ko je bilo v partiji, red radi disciplina in se ne zavedajo, da v čisto vsaki ekipi, tudi politični, seveda prihaja do kregan, do nekih sporov in sekan in to velja seveda tudi za čisto vsak volilni štab. Vedno se postavi neko pozicioniranje, kdo bo močnejši znotraj ene stranke, kdo bo diktiral nekako vsebino, tempo ali pa smer kampanje. In meni je bila ena takih, mogoče najmočnejših izkušenj, kar se tega tiče, Tirkova kampanja, ki jo tudi Vuk dobro pozna. Tam se je nekje na pol poti celo tako razlomilo, da se je štab razsekal in pol nadaljeval v neki drugi zgodbi dalje. Tudi 2008 ni bilo nekega enotnega mnenja, kako in kaj strategijo zastaviti. Tako da, dejansko, kako se vse začne? Začne se tako, da se precej ego to med sabo krega, kdo je pametnejši in kdo bo determiniral nek tok kampanje. Običajno seveda na koncu zmaga tisti, ki prepriča predsednika neke stranke in predsednik pol postavi lov kampanje. Zdaj, tista filozofija pri kampanji, ki jo jaz sam zagovarjam, temelji na par osnovnih izhodiščih. Prva je izjemna fokusiranost kampanje. Na podlagi neke resne analize izberemo največ 2 do 3 točke, ki jih pol celo kampanjo teremo iz dneva v dan, tudi ko sem že dolgo čas zaradi tega. In se en stavek lahko tudi 10.000-krat ponovi, ampak mislim, da je to dosti bolj učinkovito, kot pa neka razpršenost na 10, 20, 30 tem, kar se včasih želi, zaradi tega, ker vsak bi rad nekaj povedal, vsakom se zdi nekaj toliko pomembno, da mora biti izpostavljeno in se zaradi tega pol nekako kampanja razvodeni v razno razne teme, namesto da bi bila popolnoma koncentrirana na nekaj točno. Druga stvar, ki jo zagovarjam, je, mogoče izpade malo arogantno, ampak da se kampanja preprosto sploh ne ozira na konkurenco. Recimo tudi lani, ko smo delali posebno kampanjo, nas ni brigalo sploh, a je še kdo drugo tekmi. Preprosto v kampanji zastaviš svoj tok in ga furaš in ustrajaš na njemu in čisto vsako sekundo, ki jo imaš na voljo, uporabiš za to, da predstaviš nekako svoje osnovne, tiste 2-3 točke, torej, ki se uvodoma izbere.
In tretji temelj, na katerem gradimo, je ta, da je kampanja pozitivna, da je kampanja mobilizacijska in ljudi se dejansko zgolj s strahom, zgolj z nekim odvračanjem od drugih ne da dovolj dobro mobilizirati in zato vedno zagovarjamo, da uradna kampanja, ki se jo vodi kandidat, temelji izključno na pozitivnem predstavljanju svojega programa. Seveda je pa jasno, da obstaja tudi temna plat, oziroma da obstaja zakulisje kampanje. Konkretno, če bi se šli recimo v finalu vprašati za nas poletno kampanjo Bosmana in boste vprašali ljudi, vam bodo rekli, da tako pozitivne kampanje še niso videli, ker je dejansko čisto vsaka sekunda bila posvečena predstavljanju projektov županskega kandidata. Če boste šli vprašati konkurenco, poraženo stran, bodo rekli, da si niti sanjalo ni, da jih bomo na tako umazan način premagali. In dejansko imajo oboje prav, zato je, ker bistveno pri negativni kampanji se mi zdi je to, da se z njo ne obremenjuje ljudi, ampak da se z njo dejansko parira tam, kjer gre tudi druga stran umazano ali negativno. Enkrat, ko smo se pogovarjali, sem eno razložil tako, gledaj, zamisli si, da si v kafiču, da skušaš prepričati ljudi v nekaj dobrega, tam peca ženske in to, in pol ti pride v njih nekaj zatežiti, in zdaj, da ne bi ti obremenjeval publike s tem, pripelješ na WC in ga tam naloviš, zato ker se tam to počne. Ko so začeli recimo konkurenti sekati po nas, po gostilnah, za šankom, z raznimi dezinformacijami o tem, ne vem, da je Bosman zadolžen gambler in podobno, smo šli tudi mi v gostilne, s kontratemami, o pač proti kandidati. Ko so oni začeli na spletu z nekimi fotomontažami, smo rekli čak i malo, Boro, čak Norris in tako dalje, smo šli torej kontra z isto tekmo. Ampak bistveno je, da to ne počnejo ljudje, ki so v uradnem pozitivnem štabu, ampak da je to zelo, zelo ločeno. Tako da, to so nekako osnovni temelji, na katerih bi jaz predlagal, da se kampanje gradijo in ko je enkrat plan nastavljen, je vse ostalo samo rutina izvajanja in neka dnevna kreativa, dnevna dobra volja in dnevna ustvarjalnost. Eno od pomembnih tem, ki verjamem, da se bomo danes dotaknili, je pa seveda vprašanje medijskih konstruktov. Zadnje leta je slovenski politični prostor seveda, bom rekel, deležen predvsem konstruktov. In od tega, kar se v medijih bere, recimo o politiki ali pa o dogajanju, jaz mislim, da niti 10% ne drži, da torej ni resnica, ampak da je več kot 90% ena navadna izmišljotina. In v zadnjih letih se je ta psihološka vojna dejansko razvila do neke meje, ko popolnoma razumem ljudi, da so nehali verjeti medije in da so vse bolj nezaupljivi do tega. Še vedno pa to seveda deluje. Ker tudi, če ljudje vejo, da mediji lažejo, kljub vsemu, ko se v medijih neka zgodba desetkrat ponovi, se ljudem zarije v možgane in preprosto deluje. Zdaj, metodologija, mehanizmi teh konstruktov zadnja leta so dejansko že tako transparentni, da je včasih prav smešno. Pa bom izpostavil samo en primer, lih je Bojan tukaj, ki ima danes še vedno na portalu, recimo zgodba Božekjan. To je zgodba, ki jo zelo dobro poznam, zato ker poznam kmeta Edija Božekjana. Za oni, ki ne veste, to je kmetija Božekjan, Mala Seva, nad Lucijo in Strunjanom, ki se zdaj že leta vleče po medijih, popolnoma brez veze. Skuša se prikazati, da je to nek velik konstrukt, za katerim stojijo Miro Senica in Katarina Kresar, dejansko je pa zgodba zelo enostavna. Kmet Edi Božekjan je hotel narediti turistično kmetijo, v naši domači občini Piran je ni naredil zaradi birokracije, ugotovil je, da v Izoli je nastalo že 5 turističnih kmetij po nekem bloku, je šel v Izolo, dobil gradbeno dovoljenje čisto, ker oni na obali, ki poznamo, recimo Andrejaši čez upravne enote, vemo, da človek ne bi dal gradbenega dovoljenja, če ne bi bilo bulletproof. Potem je dobil gradbeno dovoljenje, hotel začeti graditi in ugotovil, da si tega ne more privoščiti. Ker je vršel na elektro in so mu rekli, moraš reči stop in tok, 100 jurjev, ono drugo, in je pač projekt prodal dalje. In takrat so se začele afere in konstrukti. In potem, ko je bilo že dejansko nič novega ni iz te zgodbe, kaj se zdaj dogaja? Enkrat na mesec ali na 2 meseca se ta zgodba brez kakršnega koli novega razloga preprosto pogre. In se najde trikotnik. Grejo do Bojana, pa Bojan ga objavi, pa Finance objavijo, pa Danes Reporter. Če se prebije v ostale medije, toliko boljše. Če se ne prebijejo, čez en mesec se vaja nekako ponovi. In na ta način se pogreva neka zgodba, ki je dejansko prazna, navidezna. In to je zgolj eden od primerov. Jaz mislim sicer, da tlele, kar se tega tiče, levo, desno, sploh ni važno. Torej, če pravim, da je 90% zgodb v medijih po mojem konstruktov, to seveda pomeni, da obe strani to počnete. V
Vem pa nekaj, vem pa, da uradne, torej uradne strukture strank se s tem ne ukvarjajo. Jaz vem, da se PR-ovci strank s tem ne ukvarjajo. Da to torej počnejo neki ljudje iz čisto drugih krogov, ki so lahko vezani na ta ali oni politični prostor, ampak dejansko to počnejo vrhunsko. Zaradi tega, ker so tako ločeni od uradnih struktur, praktično ne mogoče povezati. In s tem se vrnem na tisto točko, ko sem rekel, da je bistveno, da negativna kampanja tudi fizično in človeško poteka povsem ločeno od osnovnih pozitivnih štabov posameznih političnih strank, ki se morajo pa dejansko fokusirati na par točk in vsako sekundo svojega prostega časa posvetiti prezentaciji tega pozitivnega programa. Jaz bi toliko za začetek mogoče zaokrožil, pa bi potem raje na teme, ki se bodo še odpirale, pa na vprašanje odgovarjal. Toliko konstruktivno, se to sliši? Ne, samo da nemam približno. Ne. Deluje? Ker se ne more toliko glasiti. Jebi se, da sem še. Pake, ti si spominiš, no. Ali, se bom probal dve. Ali, ok. Meni se zdi, da je transparenca dosti pomembna, tako da bom rekel, jaz sem delal pri parih kampanjah, ena predsedniška, ena državnozborska, pa evropske volitve, pa lokalne in so se dotaknil vseh horizontov in se ne bom več, ker je umazan. To sezono ne bom šljakal čisto z nobeno od teh nevladnih organizacij. To mislim, da je fajn povedati naprej, tak disclosure. Fajn je bilo, če bi rekel za katero stranko delaš ti kampanje, da se zelo ne bi zvalo, da si omenjal vodje te stranke ravno kar z nekim razlogom. Ja. On dela LDS kampanje, če sem prav razumel in zapisnika zapišite zadnji remark od produktih, kar bo izpadlo, da odrazira vse vas na enkrat, pa vas ne, on je malo izpjaj. To je ta problem z informiranostjo poslušalca. Jaz sem eden od tistih, ki ima še vedno nekaj te romantične predstave, kot tisto branje Habermasa in vse on boljši FDV-ovski, kjer začneš verjeti v fenomen javne sfere, fenomen javnega dialoga, kjer začneš verjeti, da ljudje imajo svoje možgane, s katerimi so ostali celo neodvisno misel, tvarjam do neke mere. Tvoja rola kot nekakšnega kampanjca, in to verjemte, da vzamem to besedo osebno v svojem vokabularju kot nekaj zelo črnega, ne? Ali zelo rdečega je. Mislim, da se da pomagati ljudem predočiti stvari, mislim, da je ok razmišljati v to smer. Ta, rečemo, centralna premisa PR-ovska, ajde recimo da drži, ampak velik problem, ki ga imam zdaj s temi, koliko sem naštel štirimi, petimi kampanjami, da zdaj je ta, da so to sploh kampanje. Gotovil sem namreč, da je to vse skrb iluzijen, zato ker pretendirati na to, da boš ti ritmično, takrat, ko tebi paše, prižgal javno mnenje, naterov ljudi, da bojo zavili un papirček in pravilno zaokrožili, puknili v ono skrinjo, zaokrožili imeti svojega frenda, klienta, je tako implicitno tak nesmisel. Ker to implicitno pomeni, da boš istočasno po onem momentu kačink, ko je krogljica padla na čekatelj narodne fronte, da boš takrat tudi izklopil to isto javno mnenje, da se bodo istočasno nehali ukvarjati to isto temo, na katero si jih sensibiliziral ta čas cirkusa, mesec, dva, tri, da bi si koliko smemo reči, da kampanja traja, en mesec za enkrat smemo. In opažam to pri kampanjah, pri katerih sem bil deležen, da noben od naporov, pa tu gre dost živcov, dost moči, dost pozitivne energije ne, in finih ljudi, ni usmerjen v nič dolgoročnega. Ves mentalni, intelektualni horizont kreatorjev in realizatorjev kampanj se končuje tam nekje 5 do 10 minut po TV-dnevniku na večer preštevanja glasov. Zelo grenke izkušnje iz tega naslova sem imel in pri Danilu, ker ne prav nekaj v tirku,
na govor naših PR-ovcev in kasnejših uslužbencev svojega urada, njihov govor tisti večer, ko je izvoljen, v tem trenutku je to bil edini head of state na planetu, ki bi se lahko pohvalil, da morda začenja razmišljati to smer. Pisal je super kvalitetni blog poste 100 dni, vsako jutro se je ustavil uro prej Grega, da je na delu, ki je ga malo narkatiril, jaz tudi kampanjo. Ta zelo inteligentni pa razgleden pa pišoč pa tako naprej, stric je vsak jutro napisal kvaliteten esej in je v parih mesecih kampanje napisal 100 člankov vezi. Ko je bila zrihtana ta inauguracija Besara, so mojstri na uradu predsednika publike enega po enega zbrisali teh 100 člankov in okrog 10.000 komentarjev se je nabralo v teh nekaj mesecih kampanje in pozneje. Torej ne samo, da je prekinjeno to neko, ta privid komuniciranja z volivci, je še zbrisan in mi zdaj nimamo niti v nekem arhivu dediščine političnega marketinga, niti nekjer, nekje, noben sledi teh aktivnosti. Pa sem pa učen s tem, mi temu strokovno rečemo, ščitom od situacije. Naslednjo sezono z kmeri, z kolegi iz socialnih radov, sem postavil neko past, ne? Mislim tako konsenzualno, ne? Kot pri vsaki dobri pornografiji. In to je, da smo postavili take okoliščine, tak spletni projekt, da se ga po koncu volilnega cirkusa ne bo dalo ugasniti. Oziroma, tako se tudi zgodil enkrat tam po samih volitvah, ko je ta neki famozni Red Book, zdaj jaz kao berem, kaj ljudje pišejo ta hip o tem družbi. Aha, nič lepo, dobro. Je stranka ostala ponosni lastnik nekega spletnega projekta, kjer se je združil ene, v tistem tam momentu Jurija 300, se mi zdi, 400, komuniciranje lačnih fanov, navijačov, tudi članov stranke. In to je bila dobra fora, sem ušvercal vnotar nekaj irreverzibilnega. Bil sem še kar ponosen. Wow, tudi če noče, bodo morali zganjati notranji dialog, pa tudi malo navrni. Ampak tudi tisti vlazno ratar, in jaz mislim, ta red bo kliti ni nekakva zgodba. Te dni se pogovarjamo kaj bi s tem. Uravno, mislil sem, da bom pametnejši, pa nisem izdal tak neomejeno driften. Ostal sem relativno clean, koliko se da sploh, you can win a rat race, but you're always a rat. Če se vodiš take tekme, tudi če zmagaš triumfalno, ostaneš samo tekmo tako označen, da se težko zbude, da pa zaspati, pa kaj je prit. Whatever. To je nekak moj način gledanja na vse to. Dajmo ne delati kampanj več, lepo prosim, hvala. In spoštujmo te ljudi, od katerih nam odvisijo plače ali pa tistih plen po nadzornih svetih, ali pa ki se že to razporejali. In bomo morda imeli šanso bolje delati. Zato se splača navijati za supervizorje in take zadeve. Pa da vidimo zdaj, kaj bomo ostali veli za reč, pa se bomo tu obmetali s pohištvom, da potrebujemo. Zdaj za vaše zadovoljstvo in zabavo. Hvala vam. Neko razvitko. Kot vstupke, da se nam vidim je mojster pristupka. Prej je omenil požetijanje, da se direktivičen medijski, oziroma medijsko-politični konstruč. Zdaj, Vuk je že povedal, da se Kasijan dela delo leto s kampanijo za LDS, da se bo to nezarejno moment, kateri ne govori pristupka. Gledajte, recimo, drugo plat tega pristupka. Se sliš? Gledajte, drugo plat tega pristupka. Sebastijan je govoril o požetijanju. Nekaj kmetu, ki je prišel do neke klinične ideje, da bi nadil nekaj klinične klinic. Pozabo je pa upeljiti nekaj pomembni stvari, zato se Sebastijan ga ne povezuje, da je delo se resno nekaj, kar ima pisati. Vsem ja niso važni. Pa krati, ko je to povedal, pozabo povedal nekaj pomembni stvari. Prvič, ta idilični kmet, nekaj ta kmet, ki je povedal idilično klinično kmetijo, je od vseh 3000 kmetnikov v tej državi izbral točno mira smit. Njegovo podjetje, ki je gradilo to kmetijo, direktor se njegovega podjetja je postala točno uslužbenka Mira Senice. Potem raziskavo o tem, ali bo ta višja kmetija uspešna ali ne, je od vseh ekonomistov, od vseh drag in tako dalje začel delati Max Steinika, ki ne velja najcenejši v tej državi. Dva dni po izbruhu afere Burja Stifi je
Случайно, тук ми си дал купу Йожи Андалич. Словнеш, ти е знан държински приятел, мира се мисля. От Андалича е купу спик приятел, взима постовни сирила, да се мира се мисля. Той па друга плат, веко, тега преступка, тук да може ми да он сме видни. Значи весел съм да е Себастиан Рейко, да е Юта Гре, там основно шоу, не? Да, си там Рейко да се изучи до Рико Водите. Не, оседа. Е, оседа да живе. Малко Рейко, нека стои, ки ги видим, имам това с велика, аз кампания не делам, се го спредам с велика новина. Мислим да бо та кампания, ки се то започи зачела, без децемба с комилица, като нас мам пач то, нека мамо то предност за кампанията да предрая, да не се подвезе, не знаем, от 3-тега, 4-тега децемба, взима новембър напред. Мислим да бо да помида нека наследни значимости. Първич, та кампания бо зло кръва, бо зло бетани. То мислим да че сами чутите да се начете. Тако да, какво найти тук и размерия бе, нека леко позитивно, негативно кампанио, то бо да вероятно поведа да са кръвци. Тока някакви са кампания, аз не мога да поведа да медия, не? Медия занимаю, медия пачма неко своя логика, не? Нас не занимаю, неко кобаяви, по-сито не спори, не? Занима нас пач то, как ми мислимо да занима явност. In javnost, recimo, bom rekel, bolj zanima dejstvo, ne to, da Janković jutri gre na kongresni trg, ampak če Janković ne gre na kongresni trg, kaj ni kongresni trg. Tako je pač nekaj velika medija. Ne? Druga stvar, ki mislim, da se bo letos prvi se zgodilo to, da bo internet kot medij zelo resno vstopil v kampanjo. Mislim, da bo nekaj podobnega, kot se je zgodilo na zadnjih ameriških volitvah. Mislim, da bo to kampanjo, kar zadeva medije, kot je bila dva medija, ena je televizija, ampak ne v poročevalskem smislu, pa mislim, soočena na televiziji. Vse informacije bodo prihajale preko spleta. Tiskani mediji bodo naslednji dan prinašali zastarele informacije, nihče ne bo dal. V bistvu bodo tiskani mediji, so rekel, veliki poražnici te predvolilne kampanje v tem medijskem smislu. In pa tretja zadeva, vsaka predvolilna kampanja je za tiste novinarje, ki se pač neposredno ali posredno ukvarjamo s politiko, rekel nek dogodek. Nekaj podobnega, kot je recimo za športne novinarje, skupna evropska prvenstva, pa tudi evropska, ko bo lokalne volitve, recimo svetovna prvenstva ali pa olimpijada. In je tudi vedno velika priložnost za medije. Ne v smislu zaslužkov, ker običajno meni so še meni še pripravljati, kot je Lebe še vedno držav za neki benarjo v zadnje predvolilne kampanje, ampak v smislu kladova, ampak nas maja pobranost in medija. To je to. Jaz ne bi odvetnik. Sem ta detalj, to je fajno razmišljanje o tem, kje medij mogo več nekega vpliva. Sam slika je nažalost za en kančik prv kompleksna in dejstvo je, da so najbolj popularni spletni mediji v rast tiskanih medijev. In da gre za isto medijsko hišo, ki bo znala sveda, to je stvar njihove informacije in rečemo temu strokovnosti, ampak bodo znali voziti svoje spletno komuniciranje in držati pozornost javnosti na svojih spletnih propertih. In zato slika ni tako jasna, da lahko rečemo, ok, zdaj sta delo pa dnevni crknila, pa Božar pa pokoj na vesti si, pa razgledamo, šli na zvar. Vem, da to niti glasno implicirano, ampak je tako fair malo povedati, da medijske hiše, ki so nekakšne aglomeracije kompetentnosti, so še vedno zelo jaki playeri. In brez medijskih hiš, ki se sicer zdaj malo bolj izražajo na webu in manj na papirju, ta kampanja našla skozi. In da po meni, to, ko smo se naučili impri, delili impri SD-ju, je, da fora za web-based triki, ki se jih poslužuje, ne črnimi, black hat triki, ampak s temi idejcami, tudi social media-based idejcami, je, da jih narediš na webu ok, za tistih nerd-friendov, za tisto manjše število, ki ga v webu dosežeš, in da se potem potrudiš na način, da pošleš seba ta na kavo s kakim požarom, da se o tem piše v medijih. V klasičnih, v tradicionalnih medijih, ker se tako multiplicira doseg, oziroma se sploh poseže ta željeni učinek. To je operativna resnica. Jaz sem naše današnje glasbe predstavljal kot neodvisne strokovnjake, poglede kaj drugim govorijo,
Če sem zastavljati vprašanje o naši neodvisni strokovnjaki, tudi odvisni strokovnjaki, od Marci Česa. Zasledil sem, da je Sebastian enkrat povedal, da je moj največji kapital. Ni dejstvo, da poznam ministra in predsednika, ampak da poznam novinarje. Kakšna bo vloga novinarjev v tej kampanji? Nekaj ste začeli govoriti o medijih, ampak predvsem na nek način posameznih medij, posamezne novinarje določeni feud. Kako to bo se odražalo? Jaz se absolutno strinjam, da bo letos internet imel dosti večjo težo, kot je imel pretekle karijere. To zna biti odločujoče orodje, predvsem za tisti del populacije, ki je mogoče še res neopredeljen. Zdaj, kar se tiče novinarjev, se mi zdi pa bistveno, ni da je novinar od nekoga, pa da oni ga pokliče in tako piše. Jaz mislim, da mogoče pravijo, da je bilo v 90-ih tako, jaz tega več ne vidim. Jaz mislim, da je bistveno, da se z novinarjem usedeš na kavo in ga prepričaš. Z argumenti, z svojo, ne vem, neko analitiko, z drugimi sredstvi prepričevanja, ampak bistveno je prepričati novinarja. Tisti, ki zmaga na tem polju, seveda determinira okvir medijskega pristopa k kampanji. Že recimo v štartu pred kampanjo, včasih recimo že par mesecev pred kampanjo, ko uredniki sploh snujejo, kako bodo zastavili kampanjo in predstaviti, kaj so neke teme. Ne? Mogoče, ne vem, recimo za predsedniške volitve, a je pomembna tema prve dame. Ne? Pa moraš 3 mesece pred volitvami uredniki prepričati, da je to pomembna tema in da bodo potem to vključili v svoj projekt, takrat, ko bodo spremljali kampanjo. Ampak to, kar je bistveno, se mi zdi, da so danes niso novinari, tako kot se včasih misli, da en dvigne telefon in bodo tako pisali, ampak so dejansko avtonomne osebe, ki jih je treba prepričati. In tekma prepričevanja določi medijske okvire, pri čemer niso tako pomembni posamezni, bom rekel, medijski prispevki. Jaz mislim, da čisto z vidika neuroretorike, možgani so zelo, bom rekel, ljudje smo lena bitja in nismo ninja, ki percepirajo vsak posamezen element realnosti, ampak poenostavimo to realnost pred nekaj enostavnih okvirjev. Konkretno, za leto 2008 okvir, ki je določil celotno politično dogajanje, je bil Pahor ali Janša. In ta okvir smo dejansko postavili leto 2006. Tako da je zmaga 2008 izhajala iz dela leta 2006. In to ravno z litri in litri kav z novinarji in tako naprej, torej z nekim prepričevanjem, z ustrajanjem, s ponavljanjem nekih trditev in prepričanj. Tako da mislim, da je to tista temeljna zadeva, kar se medijev in novinarjev tiče. Bog, kdo je od slovenskih političnih strank nekako najbolj nagnji internetu? Razen tisti, ki tebe najmejo za slovenje. Kaj so nagnji? Si da vidim sliko našega pokojnega premijera za računalnik? Jaz ne. Slika je tu precej nažalostna, ne, zares. In to na način, da nobena od strank ne razume te logike, o kateri sem prej govoril, kontinuiranega vključevanja svojih članov, svojih navijačev, frendov, sosedov, v kakršnokoli resno, skupno rečemo, artikuliranje agende, ali sprotno razmišljanje o elementih agende. In vse skupaj, seveda so primeri in so zagotovo glasovi, ki bi zdaj se začeli dreti, se sam sem malo pomagal, to je vedno bilo fake. Namesto tega zdaj imamo privid demokratičnosti, recimo, mislim, da ni SDS zdaj v globu tisto, kao deče nam ideje, pa bomo to upoštevali. To smo imeli na SD, da so vsak je to tako sezonsko. It doesn't fly. Meni je všeč islandski model, tam so doživeli, da tisti 5-6 kockarjev direktorjev bank zavozilo 3 GDP-je v parih minutah, kao smit, ne? In je pol narod pomel pripombo nekaj. Nekaj bi se vrtel, da ni cool. No, če skrajšam, ne samo da imajo parkera za župana Reykjavika, which is great, ne vrtelosti kipi, je še prišlo od tega, da se je lotel ustave po naresen način, in to mislim, da je pozitivna zgodba. Ampak tudi takih zgodb nimamo in mogli čakaj, da se to ne bude. Kako se same stranke odnašajo v javnem prostoru, je pač žalostno, na to so mislijo, da so prisiljeni in začaran krok. In internet tu ne pomaga. Bojan, mar si do države, ki se ukvarja z javno ceno, mislim, da lahko vplivaš na marsikatero dogajanje, tudi vplivaš na samo, na dejansko, na samo.
Če bi moči enega portala pripožati, kako ti je zagotovil najbolji pisar? No, zdaj, mogoče manj pretirano. Zato, ker težko bi rekel, da lahko en medij vpliva recimo na nek volilni rezultat. Mislim, da težko je določiti vpliva. Znotraj vseh medijev določiti, težko določiti vpliva, ki se gleda na same medije. To se mi je zdaj zanimivo, ker se potem počekal. Jaz mislim, da v principu ne gre za to, da bi recimo odprti ljudi štari v politiki. V času, ko je volilna kampanja, bistvo vpliva na neke novinarje, ne? Da bi se takrat začela nekaj razvijati neke skupine, poskušali vplivati, dobivati na kafe in tako dalje. V bistvu mislim, da gre bolj za to, da je možno srednje kampanje kapitalizirati. Nekaj, se znam, a se stavljajo, da dobivajo predstavnike strani? To se skoč, ne znam predstavljajo. To ni, mogoče se zdaj malo bolj intenzivirajo. A bolj preferirate, recimo, na vašem portalu, na Fobus? Ne, te stvari treba vedno gledati dolge roke. Mislim, tako da se zdi, da recimo da on stavlja in tako ga preferirajo. Recimo, Sebastian pravi, da ne preferira početna, recimo, L10. Ne? In tako se tudi piše. Veliko je. Te stvari je treba pač v dolge roke. To ni pametni presojati, ne? To ni vedel presojati. Samo nekaj vrti plan, ne? Zdaj, ko vedno z tehnika medija pa pozicionirano, tehnično pozicionira tehnika medija, treba pač pogledati objekov za neko daljšo dobro. In tu jaz pač zase lahko zanosljivo rečem, da nismo politično prevedeni, ker se tudi konč konca objekov, tudi komercialni smisel se to ne splača. A je dejansko bil pritisk, recimo, da ste prišli na sistem naročanja, zato ker oglaševalci so bili, smo slišali podoločni pritiski, da niso hoteli oglaševati požar, potko za politični pritisk. To zdaj ne, jaz odločitev za to, da gremo v delno plačljivo vsebin, pomembno čisto moja osebna odločitev, jaz mislim, da bi nas podelo, da te potrebno plačiti. Ne. In monetizacija vsebin se mi zdi, da je prihodnost plačljiva. Za takšni razvojačni vsebin, to se jaz tudi zapravim. A se dovoljim s tem prihodom? Ja, drugač pa pritiski oglaševalcev so vedno taki, da se vse niso bolj direktni, ampak so pa zelo sofisticirani. Dejstvo recimo, da bi kdo povegal pod nekimi neumnimi vsepi odličnimi razloži, recimo umakno neko vprašovalsko pogodbo, tako in svejo, da tako in vidim državim, kot je Slovenija, povedete nekaj za... Pa glede, da vam Petr Lednik plačo za banere, ali boste recimo tukaj drugim strankam bili v službi? Ja, sem rekel, jaz mislim, da v prvi ljudi kampanje vidiš veliko biznis za medij. Recimo, moj kolega Marko Bolj, ki je lesnik evroplakata in pokriva, mislim, da smo 90% teh plakatnih površin po Sloveniji. Predvolilna kampanja, to je čas, ko on mora dati največ. To se mi zdi, da vnešuje, da je se potreti popusti. Ti pa odgleda, da to ni zaslužil, ampak ne. Za medije to ni nevelik biznis, je tudi težko, ko veliko iz tega prodaja. Jaz pač izkusil s Petaletom. Pa tudi sicer je vprašanje, če ko veliko tiza, jaz s tem, če se nisem zelo, kaj je to za bo prinesel, kaj je to za to prinesel, ne rekel, da što ni. Koliko je recimo ti zakulisni dogajanj, za katera veš, pa ne objaviš v primerjavi nekaj procentov, tisto, kar objaviš? Kakšen je način selekcije? Če objavlja se... Pravijo, da je pri požaru, ko je pomembno tisto, kar ne objavi, ko je... Ko je pomembno za javnost? Glede na interes javnosti. Nek stvari se ne objavi, nekaj se tudi ne objavi čisto banalnega fizičnega, mislim, nekaj banalnih fizičnih razlogov se kače nekaj, vse ne more objaviti, ker je pa konto, da je to 24-20 let prečinali, nekaj objavljati. Mislim, veliko stvari se ne objavi, ampak lahko rečem recimo, da se vse veliko večino teh pomembnih informacij, za katere zve, ne, tukaj, za katere zve, nekaj zve, nekaj zve, jih pač objavim, takšne drugačne vidiš, ne, zdaj se zdaj prej, kasnejem, tukaj, zdaj pa, jaz, kako rekel, jaz recimo objavim 30% informacij, ki izkrepne. To bi pač, mislim, to šlo, bo rekel, ima neko novinarsko zgodovino, kar dela, ne vem, 20 let, 10 stvari, to če dobiva nek glavno veli fond informacij, za tih ljudje. Enostavno pač neka selekcija se mora posebiti. Sebastian, kaj je? Zdajte najbolj moteče, recimo, pri glavnem požaru, ali drugih novinarskih kolegov? V času polenih kampanje. Nije moteče, ni nič. V času polenih kampanje. Moteče ni nič. Sploh nekaj štiče drugega portala, mislim, to je izjemno profesionalni portal, izjemno zanimiv in močno, kot je oglašal, izhaja iz tega, da interna javnost, da gospodarsko-politični prostor preprosto jutro začne s tem, da pogleda, kaj je novega na tem portalu. To pomeni, zaradi tega je ta moč, ker pomembni ljudje zagotovo vidijo
kaj tam piše. Ne? Pa tudi pri drugih novinarjih nič me ne moti. Jaz sem vedno, tudi če me je kak novinar, gledaj na tekmo, naslednji dan prinesel veliko čokolado in se je zahvalil in šel naprej z pozitivnim nasmehom. Torej nikol, tudi ko je kdo kdaj zlorabil, recimo off the record, to se mi zdaj prikratno zgodilo, ko je spadlo, da sem napadlo Bosmana, da je še Pfizer in Papak, ne? To je bilo, recimo, začelo se je tako, da se ne. Jaz sem vse novinarje prosil, da me sploh ne sprašujejo o tem, da nočem izjavljati nečki politik izpade, da sam direkt mešan, sem rekel, da nočem sploh dati izjavljati. In potem smo nekaj klepetali, novinar bil zdraven z televizije in opali, pol čuje, mi kliče mama, zakaj si rekel, da je še Pfizer. Sem nič rekel, ampak je on omenil še Pfizer in ko je novinarka žurnala to videla, s katero je bilo dogovorjeno, da je dan ti izjav, je dobila naročilo, da nič mora narediti malo žmotno, pa bom napisala, da je papa. Ne? In pa še kaj če zdaj naredi? Prvi dan, nič, se nasmehnem, rečemo, ok, se zgodi in gremo naprej. Ne? Tako da, jaz mislim, da je bistveno to, tudi kar je bilo naprej izpostavil, ker se novinarji otiče, ne da se čez noč v kampanji takoli narediti. Gre za neko dolgoročno zaupanje, gre za to, da ve novinar, da si ti dobro vir informacij, torej da ne nakladaš, da ne lažiš, da znaš tudi ločiti, ko poveš, gledaj, to je informacija, to se govori in ne vem, drži ali ne, torej da se ustvari neko medsebojno zaupanje. In tukaj se tudi vidi bolj razlika tudi med resnimi novinarji in med mogoče nekimi provincialnimi tretji ligaši, recimo iz periferije, ki ne šteka, kaj pomeni recimo off the record. Ne? Tako da gledaj, ne bi rekel, da me karkoli moti. Pa še sem na to, da se vrnem, ko rekel dejansko, predvolilna kampanja z meni ni biznis. Dejansko se čist vsaka politična stranka pristopi do ponudnikov raznih storitev v stilu, da mi to džabe naredi, pa bomo bolj prijatelji pa videli za naprej. Ne. Druge države imajo to dosti bolj profesionalno upoštivano in se zavedajo, da predvolilna kampanja pač tok in tok stane. Ne. In je tukaj izjemno velika razlika že z Balkanom, kakšne zahodne države, v Sloveniji pa velja neko to, da vsi pričakujejo, da bo vsak kar neki zastoj naredil in prvi, ko se zmeniš, gotoviš kak tedno kasneje, ne, da je neto bruto, ni bilo ni dogovorjena zadeva in kaj takega. Tako da tle je absolutno drži, da v Sloveniji kampanje so bili. Jaz bi sam rekel, da za novinarje, ne, vse za me, je zelo velik problem te ogromne količine informacij, da je ovdje rekord informacije. Običajno je tako, da je tako, da če neka informacija ovdje rekord skrožiti, ne, slej ko prej pride do neki mediji. Ne. In ni dobro, ko mi rekel, kar naprej predstaviti, da se nekaj tukaj ovdje ne. Zadnjič, recimo, sem bil v mali govor dopustivo, da bi predsednikom nadzornega svetene banke, ne, ki mi je povedal, da se ta banka slovenska zanima za nakupnike Beograjske banke, ne, a to me je bilo što top secret, ne, to je bilo v ponedelje, ki se bo pri eni uri popolda, ne, in v ne znam koga kak se tira, ok, vedel sem nekaj ovdje rekel, ne, in potem v sredi zutri pri financije in ta informacija, ne, mislim, to je dame, rekel, blamažen, profesionalni, da sem pustil, da je to nekaj prej odjavljeno. Se pravi, blazno velika količina ovdje rekord informacij vodi v neko v to, da se želijo drugi prehitevati. In v principu, jaz pač sam pre sebi opažen, v zadnje čase ne rad preveč sprejemam ovdje rekord informacij. Ne? Vsi politiki, ki bi se kar naprej nekaj pogovarjali, ne? Zaradi pa samo potem nekaj vlade intervjuje. Ne? Mislim, da imajo to v Ameriki, imajo to dosti dobro oči. Tam se približimo, ker smo vsi prijatni, pa so vsi nekaj poznamo. Recimo, tukaj je generalni sekretar LDS, ne, Uroš Petoklep, ne, pa smo se zuni, mislim, pozuni neki klepetar, ne, ampak nišče ne je, da to bo ovdje rekel. V Ameriki se to točno ve, ko nek politik pristopi k novinarju, za katerega seveda je novinar, jaz mu bo isto ni, seveda mu bo novinar objave, ne, sicer automatično reče, pa je ovdje rekel, ne, pri nas pa nišče več nešto reče ovdje rekel. Vsak ti poda neko bolj informacij in potem, ko se postoviš, reče, zdaj to se ne piše, ne. Nekatere relacije bomo še malo povedali. Recimo zanimivo je za tvoj portal. Zadnji sem se pogovarjal z enim od vodilnih možakarjev v naši državi. Pravi, vsi pravijo, ne berejo Bojana Požarja, pravi, vsi ga beremo, tudi jaz, pa sodim med petimi ljudmi, ki vodi našo državo. Koliko je prostora, vprašanje za Vuka, koliko je prostora na spletu, oziroma kako selektirati informacije, katere hočemo oddajati kot politična stranka, kot politični subjekt? Tako in selektirati tisto, kar hočemo, da v bistvu najhitrejše pride do odjemalcev, oziroma do spremljivo.
tu šteje še intenca, zakaj pa to počnemo in če gre za ta poskus tema. Dodeno manje. To je, demo za jezni ljudi, ker smo tri leta postili pa mil pol, da se spet spomni na nas, ker pač navijajo za nas, ki se vražijo na druge. Ok, pa pa je relevant, pa pa to pukneš na rasten homepage, ko to počne SDS najboljše danes in ostavi. Drugo je pa, rečemo temu, ostavljanje spletnega prostora, ta točka, kjer se je požar pojavil kot pač agilen. Svoj čas smo imeli zelo malo medijev, zelo malo teh outletov. Si pač kupil cajtari na trafiki, a si prežgal televizor in konc. Zdaj pač vsaka oseba založnik in spletno mesto od strank so zdaj mnogo bolj pomembna, kot so spletno mesto od medijskih hiš ali pa medijskih projekti online. Že spet tu je SDS inovator in pionir v našem prostoru, kako se lepo sliši prava, ne? Kaj si ti rekel, papak dvakrat zvonga, da ni papak, si rekel? A res ni, ne? Tam se reče neuromedijskih programih, to zdaj ste bili žrtve nekaj eksperimenta. Pandic. Tako učinsko dejanje, za tistimi vami, ki niste strokovnjaki za volilne kampanje in za tudi velike nategovanja nesrečne populacije, samo da veste, tudi če vam šestkrat reče, da on ne trdi, da je Bosman papa, ki vam je ravno kar posadil ravno ta to besedno srečno. Tako še to zrasti v redu. Dobro, da bi ti ušel. To je vero, ne? Kako so fino tiho? Ampak, seriously speaking, velik problem za medijskih hiš, ok, to ni okrogla miza o mediji kot tak, je, da so nekaj biti taki gatekeeperi pa nekratni posredniki med po eni strani, rečemo temu, originatorji dogodkov in informacij, in drugi strani tudi konzumenti informacij. Obstajajo direktne še povezave in medijske hiše ostajajo zdaj malo na čudnem brisanem prostoru in mora se izboriti za neko novo pozicijo, ker so bodo dokazali, da so kompetentni, da so dobronamerni, da niso del neke mašinerije prepričevanja. Ne. To je za požare, to zagotovo ena težka situacija, po eni strani si upleten vse to politično dogajanje in drugo, ampak po drugi strani veš, da ti ljudje zaupajo zato, ker si independent, ne, zato, ker si kompetentni. It's kind of tough. In vsak najmanjši bloger te lahko prehiti v iskrenosti, v zagnanosti, v strasti, v kvaliteti pisanja in takih stvari. In to je za nas obične bralce dobra novica. In to je slaba novica za vse gatekeeper. Glede na to, da smo to okroglo mizo pokradili morali pred mesecom dni, smo naredili terensko raziskavo. Inštitut IFIME se je naredil v obdobju od 28. septembra do 10. oktobra. Tega leta, ampak še vedno nimamo dokončne rezultate, ampak imamo rezultate, ki v bistvu kažejo določeno tendenco, pa bi se samo kratko to prebral, mogoče izhodišče za nadaljnjo razpravo. Podobno raziskavo smo delali tukaj, ko so bile evropske volitve 2008. Mednarodni inštitut IFIME se v obdobju od 28. septembra do 10. oktobra 2011 opravil raziskavo javnega mnenja na podo terenskega kupinskega intervjua na ozemlju Republike Slovenije. Vzorec je naključen in tristopenski in je zajemal 888 anketirancev državljanov Republike Slovenije v vseh 8 volilnih enotah, torej 111 vprašanih o vsake volilne enoti. V anketi ni hotelo sodelovati 103 najključno izbranih vprašancev, 86 pa jih ni ustrezal vzorčnim določilom. Spolna, starostna, socijalna in izobrazbena struktura anketirancev ustreza vzorčnim določilom, približno ustrojena struktura anketirancev iz urbanih in neurbanih bivalnih okolij. Izdvajamo odgovore na najbolj pomembna zanimiva vprašanja. Čeprav to bomo objavili v prihodnjih dneh, ali se boste odeležili parlamentarnih volitev 2011, da je nekje okrog 66%, ne 20%, ne vem, nekje okrog 13-12-13%. Če se boste odeležili državnozborskih volitev, koga boste volili? Na prvem mestu je Slovenska demokratska stranka, druga je Socialni demokrati, tretja lista Gregorja Viranta, če seveda bo sodeloval pod pogojem, da bo sodeloval na volitva, potem Desus, LDS, SLS, SNS, lista Zorana Jankovića, seveda, če bo sodeloval na volitva, Zares, TRS, NSI i ostali. Potem je bilo vprašanje, kdo bi bil primernejši kandidat za sestav nove slovenske vlade. Največ preferenc ima Gregor Virant, potem Janez Janša, tretji je Borut Pahor, četrti Zoran Janković, potem ostali. Vprašanje, komu bo predsednik republike dr. Danilo Tirk zaupal mandat za sestavo vlade, dominira odgovor relativnemu zmagovalcu volitev v
nosu do tistemu, ki izbere nadpolovično podporo v državnem zboru, potem do slovenskih europoslancev najbolj ščiti zastopa slovenske nacionalne interese, prvi je Jelko Kacin, potem Tanja Fajon, Alojz Peterle, pa potem ostali našteti. Zakaj na državnozborskih volitvah se veliko menjajo različne liste? To ni bila praksa na državnozborskih volitvah, predvsem je to praksa, številna praksa na lokalnih volitvah. Zakaj je prišlo tam? Mene takšne situacije so vse. Mislim, da zato, ker je kriza političnega prostora tako močna. To se je recimo v Italiji zgodilo že pred lepim časom, ko se je zgodil potem Berlusconi, ker so pač klasične stranke zavozile zaupanje svoje. Jaz mislim, da je tudi tranzicija prišla do neke točke, ko je ta politična elita svoje odpeljala in ko ljudje vidijo, da za naprej ne gre na tak način. Jaz mislim, če bi se pojavilo neki res, ampak ni časa, pa ni ljudi, pa ni denarja, pa ni vsega, da bi se pojavil nek čisti moralni voditelj, bi lahko nekdo tudi čez noč povozil cel politični prostor, nekdo, ki ni še nikjer bil. Ampak nažalost ni takih ljudi, ki bi se šli na tak način nekega projekta. Ne? A pričakuješ recimo, da, da lista Gregorja Viranta zamenjamo Charters? No, za listu Gregorja Viranta se ve, da, da ne bo šta, ne? Da je bilo rečeno ne, da ne sme iti. Ne pod pogojem, da bodiš ne. Ja, ne, jaz mislim tako, da... Pod raziskavanje ne pod pogojem, da... Pa jaz mislim, da bo tako na koncu, da bo glavna tekma, tekma SDS, lista Zorana Jankovića, da bo to dominantnost. Tukaj tudi mediji bodo verjetno omejili zgodbo na to, tudi na ulici v gostilu lahko se pogovarjaš, je to bolj temeljna tekma. Koliko volilna kampanja lahko izboljša rezultat, recimo v primerjavi, da na današnji dan je takšno stanje na... Včasih se je govorilo, da največ 5% gor dol. Jaz mislim, da smo pokazali tudi v Piranu, da se lahko volilna kampanja popolnoma spremeni rezultat, je pa res, da mora trajati 3-4 mesece potem. Zdaj časa, zakaj takega ni. Jaz mislim, da treba v volilni kampanji, ko se pride v finiš, če se torej ni pravilno tlakovalo poti do takrat, preprosto izkoristiti maksimum tistega, kar je. In računati zdaj, da bo recimo, recimo v primeru, da ne bi bilo Zorana Jankovića v igri, da so sami te stranke klasične, ki so, bi mobilizacija bila verjetno dosti nižja. In udeležba dosti nižja. Tudi v primeru, ko Zoran Janković gre za ostale stranke nekaj zdaj velja. Bolj kot sanje je to tem, da se bo neopredeljeno podobilo. Je bistveno pripelja čisto vsakega svojega na volitve. In zato kampanja bolj kot neka kreativnost, fantazija, filozofija in tako dalje se na koncu zove čisto organizacijsko-logistično vprašanje. Mi smo recimo lansko leto, verjetno po dolgem času, po 15 letih, v Sloveniji spet izvedli eno super terensko kampanjo. Jaz mislim, da leta 96, kolikor vem, od takrat, ko je SLS vrhunsko terensko kampanjo naredil, je v Sloveniji bila ta zadeva popolnoma zanemarjena. In so čisto vsi stavili na medije in tri stolnice na ulici, džambo plakate in smo imeli dejansko zelo nekakovostne volilne kampanje pri nas. Jaz upam, da bo v Sloveniji spet prišlo v ospredje terenska kampanja, ker to je mati vseh kampanj. In to se potem približa mogoče temu, kar se ti želiš. Torej neposrednemu stiku brez nekih filtrov in brez nekega farbanja ljudi, zato ker kot je pa človek ena na ena začuti, pa točno vidi, ne, ali je kemija, ali ne, ali to preskoči in jaz mislim, da je terenska kampanja bistvena predvsem zato, ker lahko na ta način dobiš mogoče številko človeka, ki je ključna zadeva, ki jo radiš. Torej, da imam tako, na jugu se strategije kampanje, prvi dan lotijo tako, da najprej naredijo strategijo za zadnjih 72 ur. Pri nas se kampanja ponovadi v petek zvečer ob 7. konča in se reče, zdaj je predvolilni mok, se vidimo v nedeljo zvečer. Ne? Na jugu je sve drugače, ne? Kot pravi kolega Žarko, za vreme predizborne šutnje ima da se šuti i radi. In bistvena zadeva je, da dokler sudija ne piska konc tekme, se preprosto dela in dol ljudje vejo. Ko ti nariš plan in veš, kako, si zamisliš, kako bo zgledala zadnja nedelja. Ne, kaj bi bilo najboljše? Najboljše bi bilo seveda, da zjutraj 20 ljudi pride v štab, dvigne telefone in pokliče 3000 ljudi na telefon. In ko to veš, veš, da od prvega dneva do finiša kampanje potrebuješ mnogo številke. Ampak seveda pridobljene na tak način, ne, da si z njimi vzpostavil stik. Torej najprej, prva stvar, Excel, mnogo številke, teta, stric, sosedi, prijatelji, sošolci, vse tvoje, da si daš. Mi zdaj, še posebej zaradi zakonodaje, da boš ti klicalo kar nasploh, klicalo ljudi, sploh v nedelju, ko je predvolilni mol, ampak, če pa ti pokličeš svojo teto, mislim, kaj bodo zaprli zaradi tega? To zagotovo ni kršitev predvolilnega molka,
je zgolj dobra organiziranost, dobra logistika za to, da se absolutno prepričaš, da čisto vsi tvoji pridejo na volitve. In mislim, da bo tudi letos glavna naloga za vse stranke, da svoje pripeljejo na volitve. Sploh, če bo veliki spopad Janša Janković, bo precej strank na robu preživetja in se bodo morali zelo, zelo potruditi, da bodo sploh v parlament prišle. Od teh novih, jaz vidim, da je zelo velika medijska podpora čisto ekstremno levih medijev dana bivanju za TRS, tako je, ne? Jaz mislim, da njihova glavna naloga bo res čist, ali so dovolj operativno sposobni, logistično sposobni, da se lotijo te kampanje, ker salonsko se kampanje ne da dobiti. Torej, kampanje zgolj z pisanjem tekstov, s pametjo in tako se ne da dobiti. Bistveno je ta logistična sposobnost. Drugo, gibanje neodvisnih županov ima pa ravno to drugo prednost, da je organizacijsko in logistično sposobno, da sicer pokriva manjše občine, ampak če bodo znali s to logiko, s prijatelji pokriti cel teritorij, se lahko mogoče uvrstijo v parlament. In še precej ostalih stranke, ki bodo krvavo se morali boriti za to, da bodo presegli prag, prag bo tam, če bo udeležba takšna, kot je bila na zadnjih volitvah, cirka 45-50 tisoč glasov. To ni tako enostavno spet dobiti, sploh, če se ve, da bo glavnina, dajmo reči, na zadnjih volitvah je bilo 320 tisoč SD, nekih 305, ne vem koliko SDS, če bo glavnina spet 600-650 tavžen, torej če bo šla na dve velike stranke, koliko za ostale, ostane zelo malo. Kako ga več ne vidiš v parlamentu? Mislim, vidim zanesa. Predvsem zaradi tega, ker ne pokriva celega teritorija, ki se že na zadnjih lokalnih pokazalo, da ima 30 tisoč mogoče bazo. SNS je vprašanje, kako se bo zmagal dodalo. Se mi zdi, da včasih je že utrujen, da se mu niti ne da več kaj dosti in bo treba videti, ali se bo njej dodalo, ker včasih se mi zdi, da v kampanji kar ročno povleče, kot da ne bi hotel preveliti, ker dobrega rezultata narediti. Čisto razumem, ker ga verjetno moti, ko ima preveliko poslansko skupino, pa preveč dela s tem. Ostale stranke pa imajo šanso dosegljivo, te 50 tavšnjih glasov za ostale je dosegljivo. Se mi zdi pa bistveno, da če res logiko premaknemo iz onega, ko gledamo procente, da vidimo fizično količino glasov. Zaradi tega recimo v tistem času, ko je SDS lansiral 50+, so se vsi smejali, ker v Sloveniji se to ne da. Ne, to je, ko pogledaš drugačno logiko, to še kako se da. SDS ima fiks od 250 do 300 tisoč volivcev in jih ne more zgubiti. Lahko Janšo zaprejo, on bo te glasove dobil. In tlele, preprosto od te glasov ne more zgubiti. Udeležba na zadnje pravi 1 milijon. V primeru, da zdaj na volitve ne bi šle neke nove sile, bi lahko udeležba pomoč padla tudi na 700 tisoč, ker je apatija tako močna in ker stranke niso sposobne pozitivno mobilizirati volivce, da pridejo na volitve. Jaz mislim, da je tudi popolnoma napačna interpretacija zadnjih volitev 2008, čež da je afera Patria pomagala zmagi SD-ja. Ravno nasprotno. Jaz mislim, da je to uničilo kampanjo SD-ja. Zato, ker edini način, da bi SD dobil kampanjo, je bila pozitivna mobilizacija sredine. Torej, dviganje udeležbe, potem ko vsaka afera niža udeležbo. Zato, ker tisti posrednji del ljudi, ki so bistveni za vsake volitve, reče, vsi so isti, to je vse ena mafija in potem na volitve ne grejo. In da dejansko šele zadnji teden, ko se je iz medijev vrglo Patrio in se je začela velika zgodba o Trojčku, pa podpora od Jankovića do Kučana, da je bil tisto moment, ki je lih top dvignil udeležbo, da je SD za dlako zmagal. Kar sem dal dobro stočnico za zastavljeno vprašanje Vuku Čosiću. Verjetno ne veste, da je Vuk Čosić diplomirao iz arheologije. I u bistvu to je podzemlje, podzemlje svijet. To je polovine kampanje, jedansko vezane s tim podzemljem, celo evo beseda mafije, da se go zdajam pravo. Ne se stavljeni mene družim, to treba spet seba te vrašati. Da je jedno to kampanjo za SRS 96? Ja, čuo sam da je to dobro delo. A to kakšen kum od mišljaka? Znam je tjera. Ja, dobro, to nije din. Pa nije din, ne? Ne je din kum od mišljaka. Ne, pošto biš tu dola biće delo kompanije. Dobro, to je jedno drugo. Drugo je delo, to županjsko stranko u tej sobi. Ne gledat mene. Imaš misli? Ne, poznam je. Dvakrat se bil na kavi in to je to. Spet prvo še razkrinkrat, ne si šel v kizom.
meni tvoje SMS-e. Ne. Come on, guys. To bi najbolj demilitarizna zona, ne? To bi najbolj neutralni teren. Demo ne, demo ne farbat ta folka. In ne farbat folka, tukaj je sploh. Če daj sam meni srče, no? Za hit čez prak bo moral vsak kandidat v povprečju imeti 450 glasov. To je to, kar rabi kandidat od 450 do 500, da se gre čez prak. In zdaj mislim, da je zelo korektna ocena, katere stranke imajo cel teritorij pokrit s dovolj kvalitetnimi kandidati, katere pa nima. Podzemljena zgodba taka, da obstaja in da je to še ena interesna skupina, ki se trudi, kako se reče, transmogrify, prevesti svojo obliko moči. A obstaja stop transparentnost volilnih kampanj? Na skali od 0 do 1, 0. Tako da ne publiciramo sve jerje, ker ne stoje. Transparencijo kot za ključ tedičko. To pomeni, da za policija pisano vpliva, ne? Ne, to je drugo, vpliva. Govorimo o transparenciji, da ni za znati. Pač, vpliv, to se kom meni. Kaj lahko recimo Bojan Požar naredi v tem smislu, da popestri recimo samo kampanjo v državi? Mislim, s katerim namenom skrit, s kom dogovor, če želimo biti zelo taki. Pa kar nepisan meni in ne odvisni novinar. Pod predpostavko, da je kaj? Ne odvisni meni in ne odvisni novinar. Kot je vremen, pa pravnik. Nič osebno. Pa dobro, lahko recimo probaš vplivati na agendo, ne da bi sprejel v menih, da se vejo Jakob in Panša, ta vladajoča stranka. Koliko ima ta vladajoča stranka z levim in desnim krilom uspeh na volitvah v zadnjih 3 sezone, oziroma 2012 let? Malo ti zdaj raste delež v tem projektu. Misliš, dve na tabelke? Da se centralizira, ja. Prihaja do tega. To je recimo zanimiva tema. Druga tema je nekaj... Personalizacija. Nekaj se mi je pravši besedo tranzicija, pa me to zaintrigiralo. Se obličujem, če se vam bo zdaj malo kontroliziran ta mikrofon, ne bo vidini. Je malo kolegijalna, spi malo vode. To je, vsi skozi govorimo o istih temah, govorimo o neki tranziciji, pa s tem v zvezi govorimo o pljački. Ok, jasno. Jaz se malo bolj ukvarjam z internetom in z logiko, kako digitalna komunikacijska omrežja vplivajo na družbo, tak dolgčas. In ugotavljam, da še kar. In ta del zgodbe, ker govorimo o tem, da bo internet vplival na ljudi vizide, je tak mali odsev nekega večjega fenomena. In to je ta, da v nekem mojem niti ne tako naivnem pripričanju, da je ta družba istočasno s to tranzicijo, v kateri vemo vse, šla še skozi eno drugo tranzicijo, ki se gre, jaz mislim, globalna družba, pa barem ta del, ki želimo brezi. In to je ta preobrazba v informacijsko družbo. To ni naivna preobrazba, to je preobrazba, v kateri ugotavljamo, da imamo opravke s povišeno transparenco, Wikileaks, supervizor, imamo opravke s povečeno močjo, rečemo temu, občana, tu imamo zdaj morje, blogerjo in drugega šita, Twitter in Facebook sta del te iste zgodbe. Mislim, da se posledično spremenja konfiguracija družbe v celoti. Mislim, da gledamo globalno neki trend, pa nočem za neko zbliže, kako tu smo. Imamo opravka z neko spremembo iz hierarhijskega modusa funkcioniranja družb v nekaj malo bolj podobnega ekosistema. To ni trivialno. Posledice tega znajo biti resne, crkvanje posrednikov med njimi političnih stran in medijev, če smo nekaj že do dveh omenili, ampak so še drugi posredniki. In mislim, da je to preobrazba, na katero ta država tako ni slišla, v kateri imamo zelo malo pripravljenosti na to in en jasni signal, da se nam dogaja neprijetne posledice tega dejstva, gdje je ta brain drain oziroma ta odliv možganov v sferi podjetništva, ki je seveda najmanj seksi. Bolj seksi so, ne vem kaj, nekaši pa veliki podjetniki, seveda podjetniki v državni rasti. In to mislim, da nas mora zelo skrbeti in zanimati. Ne, osebno zanima, kjera stranka se bo s tem stoh kaj ukvarjala. Razen seveda piratske, ki je edina smiselna v tem krajini, ki smo resni. Ampak dobro, čez nekaj let se šteka spet za nazaj, to ni pomoči. Zanimivo, kako razmišljate o tem, ali obstaja mehanizem, da bi se skozi medije ali skozi nek drug vpliv organiziral nek napad na agendo, da imamo tiste
Znači, nije res, da bo nam vsem boljše, če se samo odpravijo krize, pa bomo imeli enako državo kot 10 let nazaj. To ne pomeni, da se pripravljamo na prihodnost, ampak se drvimo v preteklost. Jaz v tem kontekstu sem tudi omenil tranzicijo. Jaz mislim, da to, torej, te volitve ne bodo prelomne. Torej, ne bo neka nova politika prišla to, kar se je pričakovalo od Mesije do drugega, ampak mislim, da bo to pomeni, da je že zaključek tranzicije za zadnji obračun. Ne bi rekel, mislim, torej, jaz mislim, da je to zadnji obračun. Zdaj se govori na ulici, unki bo zmagal, bo ta druga zaprla. To je mogoče karikirana zadeva, ampak dejansko gre za mogoče zadnji obračun neke določene politične elite. In jaz že nekaj časa govorim o problemu politične elite, ker je mogoče malo močen izraz za to, da se ugotovi, da dejansko in levi in desni ljudje, ki danes sedijo v političnem prostoru, so problem. Ne morejo biti del rešitve. Med drugim zaradi tega, ker najprej med sabo so toliko skregani, da preprosto ne more potekati nek normalen politični dialog. In druga stvar, ki je bistvena, ko govorimo o koncu tranzicije, jaz mislim, da treba presekati z logiko, z mentaliteto, ki nas drži v tej družbi. In jaz si zaradi tega želim, da naslednja stranka, ki bo recimo lahko prelomna in postala nov, nek nov svetilnik prihodnosti ali karkoli, ne bo stranka, ki bo štartala na socialno demagogijo, ki bo mogoče štartala na nek konzervativizem, tudi ekološko konzervativnost, ampak ki bo štartala na to, kako ćemo živeti, kako ćemo spodbuditi podjetništvo, da bomo tako lahko živeli, torej kako spodbuditi podjetništvo, da ne bo treba uničevati narave, ampak da bomo z naravo živeli skozi. Ne? Konkretno mislim, da največja zamujena šansa tega mandata je bila, da se ni gradbeništva rešilo s tem, da se je šlo v energetsko prenovo celotnega fonda javnega sektorja, da se ni prenovilo torej vse šole, vrtce in tako dalje, ker to bi bila rešitev za gradbeništvo, zato ker bi posel to bili tamali, ki tlele bi bile, ne vem, za zamenjati 5 okn tle, 10 vrat tam, fasada tukaj, bi torej tamali lahko prišli in dosegli bi nekaj učinkovitega za trajnostni razvoj. Po drugi strani, kaj se mi zdi danes problem? Da tisti, ki zagovarjajo trajnostni razvoj, dejansko bremzajo kakršen koli korak naprej. Slovenija je, mislim, da popolnoma neumno tok del teritorija pokrila z naturo zaradi strahu. Vedno je nek strah, da se bo narava uničevala. In zakaj se pol dejansko narava uničuje? Zato, ker se vse zabremza. Ker se zabremza tudi pametne korake. Namesto, da bi se postavilo filter in reklo, poseg v prostor je lahko takšen, takšen in takšen, zdaj pa pejte pa delajte, ne? Se vse prebremza in tisto, kar se dela, se pol dela na silo in se dela nekako na škodo. In glavni problem vsega tega v podlagi je, po mojem mnenju, mentaliteta. Neka še staro socialistična, mogoče mentaliteta vse nam pripada, kot so temu rekli, rentna mentaliteta in dokler tega ne bomo presekli, dokler ne bomo dejansko ne politiki, ampak ljudje zaštekali, da se tako ne da lepo živeti, ne, bomo še vedno živeli v zanki neke tranzicije. In torej ni pri tem, ko govorimo o tranziciji, ni bistveno kraja, privatizacija, one druge zadeve, ampak predvsem to vprašanje tranzicijske mentalitete. Danes sem bil v 12-ih, sem bil v magistratu, sem povedal, kdo so ti podporniki, noče liste Zorana Jankovića. In ko vidiš pač to, ko vidiš tiste obrate tam, ne, potem se lahko samo srednje s tem, kar pravim Sebastian, da je v bistvu zares zadnji obračun politične elite, po čemer je tukaj Janković najverjetneje samo recimo orodje, ki ga dela te politične elite. Ampak jaz so zadevo okoli Jankovića ne bi preveč pocenjeval. Prej si našteval te razne liste, ampak to so liste in so liste. Hanškovo listo nikoli ne smisel, da Hanškovo listo enačimo za Jankovićevo listo. Glede, Zoran Janković bo imitar na kongresnem trgu napovedal pač pohodno volitve. Odločitev za volitve, ko je gledal, ko se nekaj mislim. Recimo, da bo. Ne? To me spominja, ne? To bo namenil na kongresnem trgu. Zdaj, če se odločila, gre na kongresnem trgu, verjetno ne gre tja povedal, da bo kandidiral. In to me spominja, tako na malo tist, ne, pohodna vin, ne, čeprav iz kongresnega trga, tja pohodna trga. In kaj jaz pač gledam, namreč, to bo izjemno velik medijski spektakl. Jankovićevo listo. Mislim, da je bilo listo, da bo nekaj vrste gibanje, ne glede na kakšno formu je to. In kaj takega še v Sloveniji nismo videli. Ne? To bo po mojem politična grupacija, ki je ta ki edina v Sloveniji ne bo imela problem za financ. Edina. Pa ne zato, ker so recimo to podporno kandidaturo podpisali, recimo, ne vem, predsednik je upravo dveh največjih podjetij, recimo, da bi lahko natratil, pa tam je Bogunac, pa ne Bogunac, Gorenje. Enostavno, jaz
ta lista ne bo imela problema z nami. Na koncu konca, če lahko šalijo več razni v enega od tistih ljubih karikatur v šestih, ne? Ampak stvar je zanimiva tudi zaradi tega, ker namreč nam se zdi, bom rekel, tole odločene oziroma neodločene Jankovića, da je tudi neko odgotavljanje. Pa ni res. Recimo Igor Arjež, ki bo bolj predvolilno kampanjo povedal, da je njegova predvolilna kampanja pripravljena že leto dni. Ni je kao naročil Jankovića, da ročil Igor Arjež, sam sebi. Pa že leto dni je pripravljena kampanja. To bo samo steklo, jutr, že Sebastian ti povem, kar takega Slovenija še ni. Zato pravim, da bo to temeljni spopad, ne da je Jankovič. To je, ja, to je pa zdaj, bojim pa se tudi, da bodo mediji temu spopadu dali tako dimenzijo kot kakšne. Ne, tako da, ne, še, pozdravim še na eno stvar, ne, čeprav ankete zdaj slabo kažem te liste, pa tudi ankete Jankovičevi liste leta 2006, ko so prvič na lokalne volitve so slabo kazali, ampak je dobro večino parlamentu, se pravi, mislim, da ne vem, 4-5%, v mestni svet, ne, no se, ok, parlament, mestni svet, se, zlike 200 metrov, ne, tako še ne znam. Kaj tako, da se tudi lahko zdaj ponovi, ne, ne podcenevati, bo rekel, Jankovičeve dimenzije izven, izven odlame, ni stvar tako nazivna. Ne, jaz vam povem, da kateri župani se bodo odločali, bodo javno podprli Jankovića, čeprav ne sodijo, ne, na njegovo stranko, ne, da tudi ne sodijo na Levico, ne. Mislim, če on vstopi v tekmo, se bo zgodilo nekaj čist novega, kar se tiče njih. To je absolutno strinjivo. Mislim, da bo to, da bo cel fokus kampanje usmerjen ravno na ta stvar. Še eno moje vprašanje ob tem publika. Katere so glavne ovire, da se v bistvu ne rekrutirajo nove politične elite v Sloveniji? Katere so te ovire? To je moj rekel Mihrel z železni zakon oligarhije v strankah. Ne? V strankah so pač strukture, ki ščitijo same sebe in ki so zelo zaprte od lokalnega nivoja do nacionalnega, so zelo zaprte. Obstajajo recimo najbolj... Imamo včeraj recimo, da je mimo kontrole edina slovenska stranka Mladi Slovenije, takrat vstopila v parlament. Ja, ker je zajela nek dober val. Zajela nek dober val, ampak po samem, torej resne stranke so krive, da bremce osvežitev. Čeprav po drugi strani, pogledajte, v parlamentu je, vsakič so v parlamentu ena tretjina ljudi zamenja. Torej, če pogledate, in vse stranke, ki so zdaj v parlamentu, so dosti osvežene in se imene spreminjajo. Ampak bistveno se deluje za tisti vrh, osnovni, ki se, s katerim se tudi, ki se najbolj vidi in ki najbolj odloča, postavlja nekako isto ravno zaradi tega, ker branijo preprosto svoje pozicije. In recimo, to je največji problem tudi ta malih strank, koji treba rasti. Ne? Ta mentaliteta, joj, zdaj imamo 7%, meni je fajn, mi da sva tukaj, najmo neki občini, zdaj če bomo šli 7 na 30, koli pride uspešni ljudje, naj od dveh več ni. Ampak to je popolnoma zgrešena logika. To je bil zelo velik strah v SD-ju pred volitvami 2008 in je bilo težko prepričati poslance, da bodo čisto vsi ta stari poslanci prišli noter. In da ko stranka raste, raste tako, da se dodajajo ljudje, da nobeno od ta starih uveljavljenih dejansko ne odpade. In ta, bom rekel, preboj te mentalitete je bil mogoče celo najtežja naloga v tisti rasti. Ampak glavni razlog je ta. Tiste ekipe, ki so, branijo svoje pozicije in se prosto ne umikajo. Razlej iz 90, da je samo ene izsledeske simbolu. Bivajte mi povedal, da je to. Se li bi naprej, ja? Sudo. Bivajte mi povedal, da je to. No, na to pomeni, da je razkoro še tam. In če ko je vedno? Vedno mu je bilo prepovedano. A, komentar na ta SMS. To bo dobro stvar. Dobro stvar, mislim, da je dobro. Ena teza je tako... Ali ko prepreči Janšu, oziroma SD, da... Ena teza je lahko razkoro. Druga teza je pa tako, da je to odločitev, da je to odločitev sprejeta po odločitvi Jankovića, ki je gledal volitve, ki Jankovič kikira tudi na neupravljene desne volitve, ki je sredinske volitve, na kar je tudi vjeren. Ja, nekaj, da te povečem lista Kočeta, to je neka dodatna lista, ki jo neka velika stranka naredi, da vzame tiste, ki jih sami ne more. Plus tisti, ki jih... To je ekipa zagotovo, Marko Pavlika, mogoče Lohovnik, celo Glove. To bo zelo dobra ekipa. Bez dir. Zdaj, kaj je kateremo Slovenijo, ne? To se mi vprašati to, da je recept vprašati. Zdaj vprašanje publike, samo je prosil, da se to zdaj vprašanje ne se predstavi. Ja, Marjan Cerar je zbirat audiatore Tantara Pars uporabo, to pomeni, da sem bil kandidat. Predsedniški leta 97 in to kreji razlaga, da ne prej čestitke, ki je izredno zanimivi, duhoviti, humoristični, ne slovensko zategnjeni diskusiji ali talk show. Jaz sem bil takrat kandidat in mi je danes groza, kakšni materijizmo bili. Kljub temu sem spolu ven od
Kučana 7% pa pol, za primjer Bogomir Kovač, famozni profesor na univerzi, je 95%. Hočem to reči, govoril bom za kulisijo, da ne bodo udeleženci nategnjeni, če je že tako so. Za kulisije, idemo o za kulisijo govor. Sami ste se strenjali o tem, da za kulisijo obstoje, jaz bom rekel, da je za kulisije edino tisto, ki pravo vodi volilno kampanjo. Meni je bilo za kulisije tako, ker sem se v nekom obdobju zdel nevarno, da sem je 6. decembra leta 97 ob 9. uri na kavi v hotelu Diana v Murski Soboti zastrupili in bi v bistvu danes bil že pokojnik, ona je možen zdravnice, ki mi je takrat, ko sem prišel domov, rešila, ki je videla, v kakšnem bednem stanju sem. In brat, ki je tudi zdravnik, pa ki je bil v Kočevju, štabni zdravnik, ki je se takoj zjutraj Marjan, ne deli si dozi, ti si bil zastrupljen. Hočem to reči, to za kulisje je izredno strokovno, izredno nevarno in izjemno učinkovito. Primer Patria. Jaz sem predaval na univerzi na fakulteti za naravoslovno tehnologijo predmet Project Management. Project Management je neka znanstvena, matematična, tako rekoč, konstrukcija, ki je Harvard naredil za ameriško mornarico, podmorništvo in raketne enote, ko so konstruirali Polaris in pa Poseidon. Podmornico Poseidon, raketo Polaris in so se nesmrtno ti rodovi med sabo sprli in je stvar popolnoma zaštikala, dokler mi nastopil Harvard, ki bi dal vse opolnomočja predsednik ZDA in so potem skonstruirali ta project management. Patria je tekla in teče tačno po Harvard tudi po project managementu in se začinja tako, kot je že kolega preomenil, da je Arhar, ko ste rekli, da je že bil prekladen. Patria, ko je eksplodirala 2 meseca pred volitvami, izradi katere sem ga blokno pripričan, je padel Jaša. Ja. Prej je bil nerodno, ampak ne bomo se zdaj prepirala. Jaz sem še šel rekonstruirati nazaj. Pri takem vodenju, harvardskem vodenju, imaš ti 2 zadevi ali 3, ki so bistvene. Ena je stroškovno spremljanje. Prvi del Patria je takrat, je koštal, ker sem šel, ker sem tudi ekonomist, sem šel to računati, najmanj 2 milijona evrov, ki jih je sfinansiral Darko Horvat. Darko Horvat je ena najbogatejših Slovencev v Londonu seveda in je to on zelo verjetno sfinansiral, ker je moral mednarodne finance vključiti. Ker bo to treba financirati na Švedskem, je bo treba financirati v drugih državah, da se je stato imenitno speljalo. Jaz sem fasciniran na tem, kako je ta projekt imenitno tekel natančno po vseh zahteva Harvarda. Potem je pa čisto mehen projekt zanimil, da bi to vsi dokazal, da imel nekaj paranoje in ne bi nekaj francov o tem project managementu. In sicer, če se spomnite, sta Schulz pa zgaga nabrala 570 novinarjev in jih seveda angažirala za obtožbo Janše, kakšna sinarija, da zgane in to raz poslala po vseh ambasadah tujih in tako dalje in tako dalje. Jaz sem teh 571 novinarjev obtožil, sestavil obtožnico skupaj s 5 kolegi in me zanima tole, koliko hitro rab Udba, jaz bom kar tak delovni men, tako je tudi delegača, ampak koliko rabi Udba, da reagira, ti boste reče v kibernetiki, kakšne časovna konstanta Udbe. No in ta časovna konstanta Udbe je 2 uri. Jaz sem objavil, so dobri, mislim, 35 medijev jaz obvestim ob 6 zvečer, da bom imel tiskovno konferenco naslednji dan, to je bil torek, ko bom v sredo ob 9. tiskovno konferenco v Slovenskem kongresu in ob 8, čez 2 uri, se je po internetu usul po meni od nemenene 800 svede gnojnice raznih tisti dekojedec, svina, zakaj že niz crkveni, tako naprej, vse v tem smislu. Kar sem imel že prej izkušnjo, sam takrat, ko še ne bil deda na predsedniški kampanji, takrat je šel to bo z dopisnicami. In dopisnice so tekle, vsak dan sem dobil 150 do 200 dopisnic z merjanjem in kleticami. Strokovno že takrat,
tega zakulisja je bila v tem, da sem se hotel zaščititi. No, sem bila zaščitnika z bereto in še enega sem imel, se bom vse umekli, sam da utemeljim. Natančno 35. Imamo predavanje, potem boste imeli predavanje. Pusti, ja, se sprečil. Pusti, pa naj povije, ja, se zanimljiv. Ali ne bi sprečil? Naslednji epizod. Ja, če kolega motam, no tega nas ne motam. Ne, izvolite vprašanje, zaslavite gospod Kucer. Ja, jaz bi... Mira, dajte samo vprašanje, potem da drugi. Jaz bi trem zelo odličnim predavateljem zastavljeno vprašanje. Kaj vi menite o zakulisju? Kaj vi menite, koliko je to močno? Ali je moja analiza pravilna, ali se motim? Kaj je vaša ocena tega za kulisja ali podvodne države ali para države? Kako to počnem? Hvala. Spoštovani, jaz bi se najprej povabil jutro v 9. ko predstavil svojo knjigo, pa bo se malce razmislil, kaj se lahko dogaja. Zdaj, če vam povem, kaj je glavna tema te kampanje. Na eni strani bomo Slovenci, na drugi pa tisti, ki Slovenijo uničujejo podjetja in se prodajajo Sloveniji. To je glavna tema. Da se pa povabljeni, pa bom knjigo dal, pa te pol malo se gre tudi vsebine naučili. Naslednje vprašanje, evo imamo še predsednika Slovenske stranke mladih pomoči Slovenije, gospoda Damir. Ja, lepo pozdravljeni. Jaz bi se zahvalil pa pohvalil zbrano mizijo v taki sočni debati. Ogišno še ne leti, to je dober znak. Bi pa imel mogoče dve vprašanje, ker me recimo ena stvar malo veliko moti. Prihajam iz stranka SMS Zeleni, ki se sooča z centri moči in z večno blokado teh centrov moči, ki pa leta 2000, kot je gospod Zijat omenil, ni popolnoma uspela. Že pokojni premijer je takrat na enem sestanku dejal, ne, svojima dvema glavnima podanikoma, kako ste pa pazili, ne? Zdaj se moram s temi mulci ukvarjati. Kako niste mogli paziti, da pridejo sploh not. To so zdaj zakonodajo naredili tako, da imaš medijsko in volilno zakonodajo, ker imaš parlamentarne, ne parlamentarne in tisti v drugem planu sploh nima nobene možnosti. In mi govorimo o družbenih političnih spremembah, za katere možnosti ni. Zdaj me pa zanima, govorimo o transparentnosti volilne kampanje. Nula, definitivno. Hrvaška, recimo, ima nadzor volilne kampanje preko protikorupcijske komisije, kjer lahko vidiš, koliko sredstev kdo porabi, na kak način deluje v skladu z zakoni, ki so predpisani za volilno kampanjo. Pri nas vemo, da neuradno stranke porabijo 560 tisoč evrov je dovoljeno, tudi 3 milijone je več in še vse ostalo za nazaj. Mi, hvala Bogu, nijemo teh problemov, ker smo recimo za evropske porabili 11 tisoč evrov. Nijemo kaj skrivati, do 500 sploh ne pridemo. Ne? In tu so zdaj te centri moči, ki vsakega, ki je kritičen do levih ali desnih, pa ne bi devotiral, a imamo leve, ne, ki so v smislu do kapitala, govorim, te enostavno odžagajo, te ne spustijo v medije in to je zgodba centrov in ozadje. Ni to neka udba, podzemlja, mafija, ne? To je ta mafija, to, kar je gospod Stanič rekel, kapital, ultrakapital in mi imamo 1% Slovenije, ki je proti 99% Slovenije. In ta 1%, to so tisti, ki so že pobrali večino, a v tem zadnjem boju labonjem spevov političnih elit očitno hočejo še tisto pobrati, kar je, tudi s privatizacijo javnih zadrugov, če je treba odlakanje in tak dalje. In zdaj me zanima, tisti, ki ste tu cenjeni za tudi produciranje kampanj, kako lahko vi potem tem istim pokvarjenim elitam, centrom moči, vodite kampanje? Pač očitno se to sam finančni zgibi. Če ste vi tudi eni od tistih, kar slutim večkrat javnosti, ko ste v razpravah prisotni, da si želite, da se s temi preneha, zakaj še vi suportirate te in ne izberete nekoga, ker v politiki vemo, so idealisti, pa so interesenti, ne? Tisti interesenti očitno imajo dovolj, da lahko kupijo vse in harajo naprej, ne, po domače povedali. In enostavno na tak način družbenih sprememb bo malo drugače zapakirana zgodba. Tudi internet pa vemo, na kak način se že dela, ne? Kup PR agencije, vsega, vsi ti ponujajo marketing na Facebooku, Twitter je enostavno reč, to ni zgodba, ki bi opisal kandidat, jaz sem še pač mogoče eden tistih idealistov, ne? Drugi imajo za to establishment, imajo 60 plačanih komentatorjev na internetnih glavnih straneh, ki to za 600 ali pa več evrov delajo vsak dan 24 ur na dan, če predlagaš brezplačne vrtce, te razbijajo, če predlagaš proti korupciji, te razbijajo, ni važno, kaj predlagaš, oni te razbijajo. In se grejo leve in desne, eni so pač cekveni, drugi so
ne cepljeni in da više razpredali, ampak na kak način, doseči publiko, razen door-to-door kampanje, pa vsakega človeka posebej, v tako kratkem času, pa boriš se še poleg tega z centri moči. Na kak način bitko z centri moči, to me zanje, če imate recept. Ne, jaz mislim, da je to pač realno življenje. Veliki so veliki, mali so mali. In zadeve se počasi spreminjajo, ker je življenje tako. Ne, pokvarjeni so pokvarjeni. Povsod je, ne, na vsakem trgu je isto. Mišljam se na kakem trgu prehrambene industrije, kar neka fabrika na novo naredi in zasede trg. Čibumi, en lep primer. Evo, Željko Mitrović je popenil na Uriklist, naredil svojo fabriko čibumov, naredil kampanjo megalomansko z vsemi živimi, ne more se prebiti na trgu, ker so trgi pač zaprti in ker so veliki ljudje veliki in mali mali. In na spremem prihaja zelo, zelo počasi in to je realnost. To je realnost vsakega življenja. In zaradi tega so velike stranke dejansko velike in jasno, da vsak izkorišča svojo pozicijo na trgu, da jo obrani. To je pač povsem naravna zadeva. Zdaj, kar se drugega tiče tega, kar se tiče delane kampanje, ena se mi zdi, da je zelo tangiral na to, tudi da povem zdaj, kar se tiče NDS-a. Jaz simpatiziram s Katarino Kresal, mislim, da je vodila zelo dobro progresivno politiko in da je bilo krivično to, kar se je zgodilo. Jaz ne bom delal za NDS kampanjo, sploh pa ne bom delal operativno, tako kot sem jo delal 2008 za SD, lani za Bosno, ali kaj takega. Jaz bom zdravim pomagal, ko bom lahko ob ostalih poslih, ki jih delam, in mislim, da je to prav. Brezplačno za NDS. Čist zaradi tega, da ostanem v formi, kar se kampanj tiče, ker sem trenutno angažiran v kakih drugih državi, tudi kar se tiče političnega svetovanja. In prvič, res prvič, po dolgih letih, popolnoma neobremenjeno gledam na te volitve in me ne briga, kdo bo zmagal, kot da bi gledal Brazilija, Argentina in pričakujem lep fuzbal. In to je vse, kar je, kar se tiče letošnje kampanje. Ampak tudi, ker je bilo tudi prej nekaj vprašanj glede ozadja, centra moči in to, to je realno življenje. Tako je vedno bilo. Če berete recimo Mir Mihli, tu je svoje moni knjigo, ne? Iz rimskih časov, če berete karkoli, večno so iste zadeve. Mi imamo eno fantastično knjigo o socialni boji v občini Piran od 15. do 17. stoletja, kjer zgodovinar Boris Pahor opisuje takratno dogajanje in takratno nastanek gibanja populari, to je bil srednji sloj, ki se je postavil, in kaj je očital takratni politični eliti? Korupcijo, klientelizem in nesposobnost. Popolnoma isti markeri kot danes. Kratki so občinski denar, svoje zaposlovali in se niso bili sposobni z meletkami zmeniti za cene soli. In skozi stoletja, če boste gledali zgodovinarje, se bodo iste zadeve vlekle naprej. In preprosto, kako se to prebiti, zelo, zelo težko. Zelo težko. Jaz mislim, da je bistvena zadeva dejansko za tistega, ki hoče premagati to, da uporabi paralelno orožje. In jaz danes terensko kampanjo vidim, eno je terensko, fizično terensko, drugo je pa spletno. Ampak je treba bolj splet pravilno uporabljati, iti ena na ena, iti skozi psihološki proces človeka, ki ga dobiš, ga obrn, do tega, da je finiš na volilno nedeljo, moraš ti človeka poklicati, pripeljati na volitve. Moraš ga vprašati, kaj rabiš, prevoz, treba čuvati otroke, treba čuvati psa, kaj treba narediti, da boš zagotovil, da bo človek prišel na volitve. Meni, bom rekel, malo v filozofiji kampanje se mi je zelo primaknilo, ko sem parkrat na jugu, sodeloval, Črna Gora ima genialne kampanje. Tam dejansko so pametni volivci, ker vejo, da prodajo svoj glas. Prodajo, rekovajo, ampak ne prodajo za neke vizije, ideje, programe in taka jajca, ampak za to, kaj dejansko neka politika za njih naredi. Tam kampanja poteka tako, da šef štaba večinoma sedi v pisarni in hodijo ljudje s spiskom, ime, priime, kemšo, naslov in reče, imam 20 volivcev, ampak rabim to in to, na telefončika, Osman, može s 20 glasov. Najpametnejši volivci so pa tisti, ki čakajo do pol sedmi. Zjutri grejo v kafič, cel dan jim vse stranke plačujejo pijačo in oni dvigajo ceno. Tam se zgodi, da prva stvar, tam volilna komisija rabi do časa za 20 glasove, ampak real time ima vsaka stranka točno do glasu natančno ve, kakšen je rezultat od 10, 11. Ker človek sedi pred voliščem, zavoli na listo in gleda, aha, to je ta, to je njihov, to je naš, to je njihov. In ob enih javi v centralni situacijo, in tam Milo Đukanović polo enih vidi, situacija je taka, mater zmanjka na tavšnju glasov, koliko je trenutna vrednost, 170 evrov na glas, zdaj gremo 300 jurjev, akcija na ulico. To je realnost, verjetno, ne samo v Črni Gori, ampak v večini držav sveta.
In ko se govori o zakulisju, obstajajo ljudje, ki premaknejo v svojem kraju 1000 glasov. Pa nima veze s politiko. Jaz vem, kdo v Piranu lahko premakne 1000 glasov. In kdo je zaslužil za to, da smo prej zmagovali SD-evci, potem smo en mandat izgubili, pa spet zmagali, ker je to človek, ki zna premakniti 1000 glasov zato, ker pozna tok ljudi in ker mu te ljudje zaupajo in ga spoštujejo. In to so tisti ljudje, ko se take centre moči dobi v ozadju. To niso mafijski centri moči, ampak to so ljudje, ki vejo, da za njihov biznis je nek župan dober ali ne, ne zaradi tega, ki bi jim dajo prednost, ampak zato, ker bo sprejemal pametne odločitve, ker bo kaj potiskal naprej. Jaz v vsakem primeru dejansko gledam na te volitve letos dost neobremenjeno in bom zaradi tega dost lažje in sproščeno jih spremljal brez stresa in brez tega, da mečem, ne vem, daljinc v televiziji ali kaj podobnega. Ampak v vsakem primeru sem skozi leta bil nek idealizem in romantiko in zelo realno gledal na življenje, kakršno je danes in kakršno je pač večno bilo. In verjetno tudi večno bilo. Razen, če bomo dejansko vstopili v zdaj neko obdobje vodnarja z višjimi vibracijami po letu 2012, kar si res želim. In potem bo prišlo to tvoja želja, romantična, direktna, poštena, brez posrednikov, nekako do izraza. Ampak do zdaj je pač to to. Ampak s tem vi usmerjate mnenje ljudi, ne, na tak način pozivate ljudje, to je to, da se spremeni, alternative ni. In vi to sporočate in ljudje govorite, da ne bodo še napoliti. Temu se reče na vire za status quo in perpetuiranje stanja, da ono je svoje izpravljanje. To je perpetuiranje stanja. Dovolite, da vam razložim, da je stanje normalno, neč bat, vse je cool. Nikol, to je pa življenje. Si, vidiš. Sad nekaj vam povem še, vedete, kaj imamo srečo, pa še bolj starejši ljudje. Na tem ozemlju, verjetno, tako lepega obdobja, kot je bilo, 40, da pustimo mogoče prve desetletje, tako lepega obdobja, kot je bilo v socializmu, da na tem ozemlju verjetno ni vsake 500 let. Kar se tiče ljudi. Bila je ena ekipica, ki je fasala, ali zato, ker je bila uporniška, ali tako ali drugače, ampak večina ljudi je živela enostavno, varno življenje. Imeli so službe, zajezd, stanovanja in tako naprej. To lahko izpada mogoče malo ono, ne vem, neemancipatorno ali kaj tazga, ampak večina ljudi potrebuje zelo enostavno življenje in zelo enostavno oblast, ki jim sam to omogoča, da koliko se da lagodno živijo. Pol pa obstajajo intelektualci, ki bi radi nekaj manj več, ampak je nastane problem. Ko bi intelektualci radi postali socialni inženiri, ko bi radi prikrojili človeštvo nasploh svojim potrebam, ki so manj bolj zahtevne. To je kot, če je nekdo vajen jaz, ne vem, špagete, bolognjeza ali pa pico capricciozo in zdaj mu pedi na kartufe in zdaj rabimo 10 restauracij sam s kartufi. Večina ljudi ne potrebuje toliko. Večina ljudi potrebuje enostavno življenje in to je vsa filozofija politike skozi stoletja. To si bral pri nekaj Rusu v tem nativu. Nisem še. Ne verjam na film, da moram priznam. Ja, mislim, to je katastrofa sedaj, to je vrešno družbo nazaj v čim bolj obradljivo stanje, to je tako fundamentalno narobe, da jih kot ne. Ja, se zavedeš, ne? Kot filozof se strinjal s tako. Da, tudi actual reality. Dobro, da imajo nekaj pomečen vprašanje, ne? Za policija. Urbo mafija. Ne moramo, danje, danje ne vprašanje, Sebastian je omenil 450 glasov na eno volilno noto. Ker to smo nosili se... Kaj se lahko sam predstaviš? Še ve, da poprečevalci se nadamo. Pravzaprav nič od tega, no. Nekaj pa. Me zanima bolj, kaj bi Vuk rekel zdaj na to preprosto logiko, ker je res enostavno, se sliši med 10 do 20 tisoč volivci dobiti 650 glasov za tebe, ki si kandidat na eni listi, in prideš v parlament. 45 tisoč glasov in pač aritmetika je zelo nastavna. Stvar bi se zbanalizirala, če bi vsi mi dosegali tak rezultat in potem bi bilo v parlamentu 88. Ampak kaj mislite, a je v tej smeri bo demokracija boljša ali slabša? Ali je to res banaliziranje tega, ker je Vuk prej rekel, da pravzaprav v Sloveniji še nismo zreli in da bi voljivci bili toliko funkcionalno pismeni, da ne bi nasedali na preprostost, oziroma kar
drli kot čreda in podlegali nekim medijskim konstruktom ali pa prikazom. V tujini, na zadnjih volitvah, v zadnjih dveh parih letih, so okoljske in nacionalistične ali nacionalne stranke nekako napredovale. Komentarnosti. To je stvar neo-optimizma. Zdaj, kot civilist, ki se greš javni dialog, ki se greš neko politično življenje, imaš izbiro. Ali izbereš tisto oportunistično držo, kot se spomnimo v zlatih 70-ih, 60-ih, 50-ih, ne? Izbereš eno od ponujenih strank, znotraj katere boš ok funkcioniral, ali imaš neko mnenje o svetu in želiš ustrajati na osvajanju človekovih pravic, želiš ustrajati na, rečemo temu, participaciji javnosti v oblikovanju javne agende. To mislim seveda, da ni za vsazga ta bitka in pač žal to je izbira, ki zna vplivati na tvojo kvaliteto življenja in ne vem, na tvojo popularnost pri mencev in friendih, ampak po drugi strani to je pač fajt za ljudi, ki so tega profila. Moraš pričakovati, da se bo večina obnašala na ta način. Pak to je tudi večna situacija, imaš take, ki beremo knjige, imaš take, ki ne. Imaš take, ki se tuširajo čisto vsak dan, imaš take, ki ne. Imaš take, ki mislijo, kako bi naj prostor bil boljši in življenje boljše, imaš take, ki pač ne. Ki se zadovoljijo s tem, da je cool, it has always been like this and it always been and will be. Ne? Ampak, come on, smo skočili z univeja in smo se naučili hoditi in smo se naučili ogen zažgati, če tudi je vedno bilo drugače. In tako naprej, da ne gremo zdaj te aktivistične detalje, recimo, ne, razdružitev Jugoslavije. Vse vedno je bilo skupaj, ne? Vedno. Pa se vse ene, nisem spomnil strici, pa se rekli, no mater, kaj če ne bo enak od jutri naprej. Ne? Tako da je neka logika change, obstaja na tem svetu. Pozdravljen, bila nista vse res samo eno malenkost bi vprašal, če te zdržal dve minutke. Skratka, politična stranka dve leti nazaj, s katero sem samo simpatiziral, je naredila v Unionu, v kavarni, svoje pač tiskovno konferenco. Prišli so pač iz oddaljenih krajev, več kot uro so se vozili tisti predstavniki in predsednik. Obvestili so vse medije prek interneta. Niti eden medij ni prišel na okrog. Sam sem openil, dvignil telefon, poklical Mirana Lesjaka na dnevnik in je rekel, ja, se te razumem, ampak ne morem načel. Poklical sem Branko Ivelja spet na dnevniku, ker imam pač par telefonskih. In isto, ja, bom sporočila naprej, pa ni vben prišel. Ampak verjamte mi, vsi so bili obveščeni. To pomeni, da nehajmo se iti cice mace. Enostavno je to čisto realni problem, smo v nekem prehodu, dobili smo mobitele, internet, ampak nekako smo še zbegani. Če ti danes pošleš človeku pismo, ki ni zelo pomemben, reče, da so to njegovi osebni podatki in znori. Skratka, uspeli ste v tej državi narediti popolno nezaupanje, ne govorim samo o vas, popolno nezaupanje v ideale, popolno nezaupanje med ljudmi, tako da si niso sposobni med seboj niti komunicirati. In to ovce se potem zlahka vodi. Res pa je, da so zdaj popenile. Zdaj jih 60% in več, sploh noče niti enega od tega grauža, ki so ga zdaj gledali 20 let. Ne? Ampak, to se bo nadaljevalo. Vi ste rekli, idealizma ni, mi volimo pač predstavnike za to, da dobimo za klobaso in tako naprej. To ste me pač dali v to svojat, kamor ne spadam, ampak vi ste tako rekli. Ampak, glejte, posledica bo isto, kot je bilo pred drugo svetovno vojno. Popolnoma uklonjeni, zbegani ljudje bojo pošizali na tak in drugačen način. Jaz pa mislim, da to ni dobro. Dejte nares nek center idealizma. Zato, da bo še proti center. Se vem, da ga mogoče ne zmorete, ampak dopustite ga vsaj. Hvala. Sliče, da razumemo. Jaz nisem rekel, da idealizma ni. Možda bi fazi se danes vidi tukaj. Najdražje. Jaz sem jaz postavil realno. Ampak je najdražje. Jaz sem štartal kot radikalni levičar, radikalna demokracija, Slavoj Žižek, rad pomočnik in ta ideologija, s
spremenimo svet, vse živo. Če 94 smo delali zelo antidemonstracije, ko je bila Depala vas pred parlamentom. Lejte, sam še en stav. Kaj Hollywood prodaja? Hollywood prodaja ljubezen. Res je mogoče na banal način, ampak tudi dobri filmi so. Skratka, daj ti idealizem prodaja. A si osebno ali kaj? Prosim? Mislite osebno, kaj ne prodajam idealizem? Ali kdo? Osebno, vsi ga začnimo, ampak iskreno. Vse spravim, jaz upam, da nekaj šteje to, da so Maji imeli koledar samo do leta 2012, ki je dejansko mislijo, da bo naslednje obdobje, obdobje malo višjih vibracij in da bomo ljudje postali malo bolj spiritualni. No, sam še eno mislim mogoče. Jaz mislim, da je en glavnih razlogov za moralno krizo današnjega časa je ta, da smo v zadnjih stoletjih zanemarili spiritualnost. In na danes, če pogledate, reprezentanti spiritualnosti prihajajo iz radikalne desnice. Namesto, da bi bili mi, ljudje, reprezentanti, govorili o duhovnosti, o človeškem razvoju, ti si rekel, smo šli iz veje dol in tako naprej. Namesto, da smo mi reprezentanti spiritualnosti, so zdaj to ljudje, ki jaz jih pogledam, pa pravi, ne, gremo raj nazaj na vejo. To je problem. Tam si, to je na vrhu. Ampak, zdaj, da se bo to spet obrnil, to so ciklusi, na katere, bo rekel, stežka kot posameznik vpliva. Ampak se pa popolnoma strinjam s tem, da se vrnemo v neko zgodbo. Jaz sem vernik The Secreta. Jaz verjamem v to, da s pozitivnimi mislimi se spreminjajo zadeve, zato ker vem, kako možgani delujejo. In vem, da pozitivna misl sproža elektriko, neurofiziko, ki gre v prostor in se absolutno trudim to početi. Zato tudi, ko se lotimo kampanje, pravim, pusti druge stvari. Postavimo svojo zgodbo, svoj okvir, furaj pozitivno, smej se, bodi optimističen, bodi vesel in tako naprej. Ampak to je lahko neko delovanje, tok zgodovine. Gre pa pač neko svojo pot. In v tem toku smo lahko noter gremo, ga skušamo obračati pomalo po tanker in to je vse, kar lahko naredimo. Danes smo prišli v čas, ko je preprosto realni socializem padel, zato so lahko svetovne elite kapitala in izkoriščanja in dominacije zatisnile malo vprego. Zato, ker ni več realne nevarnosti, da bi kapitalizem padel, ker ni več socialističnih držav. In zaradi tega se je zaostrilo izkoriščanje in tako naprej. Ampak prišli smo v fazo, ko bo treba zdaj to rešiti, z idealizmom, s tega ne bo rešilo. Rešil se ga bo samo z nekim pragmatičnim pristopom dejansko progresivnih, socialnih, naprednih in tako naprej sil. Ampak z realnostjo, s tem, da se razume, kakšna je realnost. Ne da se verjame v pravljice in si misli, zdaj bom pa na ta način kaj naredili. Jaz mislim, da je ena največjih tragedij domnevne levice v Ameriki je Noam Chomsky. Noam Chomsky, če mene vprašate, je plačanec radikalne desnice, ki ga plačuje za to, da on zelo progresivne elemente levice usmerja v popolnoma nesmiselne zadeve in črpa energijo progresivnim silam. Zato, ker jih z nekimi floskulami anarkosindikalizma in tako dalje spelje iz tega, da postanjo ekstremni in da ne morejo centra zajeti. Ker tisti, ki pa hoče družbo usmerjati v kakršnokoli smer, mora dobiti center. Ne ideološke ekstreme, ampak center ljudi, ki hočejo preprosto dobro živeti, ki hočejo dobro in včasih nekega blagostanja, bodo tudi bolj naklonjeni neke drugačni morali. V času, ko pa zmajka, pa vsak postane tisto, kar je, homo homini lupus. In danes se ljudje tako stiskajo, zato ker nimajo za jest. In danes z romantiko se jih bo težko obrnilo v neko dobro družbo. Z neko pragmatičnostjo, z nekdo, ki bo vedel, da mora najprej narediti tri korake, preden bo začel spet vračati neke ideale, pa mogoče ja. Tako da, kar se tega tiče, strategija radikalne levice je povsem zgrešena zato, ker ne razume realnosti človeka in življenja. In zaradi tega, ker je to je problem idealizma, da je neučinkovit v praksi. Ja, pozdravljam, da Tomaš Ovejn iz stranke, zdaj je enako in celak vprašanje. Omenil ste vi, gospod Jezus, da je bila prepriča novinarje, že so pozdravljali novinar. Kako, s čim mislite, da bo zdaj koalicija, ki je razpadla, prepričala novinarje, da sploh še lahko kandidira, vse bi se morali enostavno umakniti iz odra? To je eno vprašanje, drugo pa, zakaj nihče ne poudarja enega avtomatizma, ki bi nam sam premešal karte oziroma higienično glasa politične rede, to je maksimiranje dveh mandatov vseh poslancev, vseh občinskih svetnikov in županov.
na dva, kot ima predsednik. S tem bi avtomatično spucali in ne bi imeli več teh glavnih faktorjev. Prijatelj, če je dobro. Je to mene. Absolutno se strinjam. Že Machiavelli je napisal, da je Rimski imperij propadel v trenutku, ko so začeli podaljševati mandate. Najprej zaradi tega, ker se ponen človek usede na fotelje in se ne makne, drugič pa zato, ker je manjši krog ljudi, ki je sploh imel izkušnjo sedenja na fotelju. Se absolutno strinjam in ena dobra ideja, ki je krožila po mailu nekaj časa, je, da bi na list, da bi na seznam dali tudi možnost nikogar odnašteti, torej ne bolje, in če bi več kot pol bilo nikogar odnašteti, bi zadeva padla, bi se volitve ponovile, s tem, da nihče od kandidatov ne bi smel še enkrat nastopiti. Ne? Tako da, to so spet koraki, ki jih je težko uveljaviti v neki realni politiki v tem realnem prostoru. Ampak se pa popolnoma strinjam, da bi to pospešilo neko situacijo. Prvo pa pa, s čim bojo koalicija prepričala novinarje, ko se pa se jaz mislim, da so še aktualni. Novinari so plačani za svoj del. Ma, novinari so. Mislim, plačani so možno tako vsi. Prostituci so še plačani. Prostituci so plačani. Novinari slovenski niso plačanci. So plačani. So. Jih je treba prepričati. Uredniki so plačanci, ne novinari. Tudi uredniki, mogoče tako, jaz ne vem. Jaz nisem nikoli karkoli dosegel na tak način. Če sem kaj uspel doseči, sem dosegel s tem, da sem koga prepričal, da imam prav in to na podlagi mesecev nekega delovanja. Mislim, da želi... Niso uredniki prepričani, ampak uredniki so naši, postavljeni tam. Ne, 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 samo kratko vas vprašam. Malo še vam je, eno vprašanje imam. Košova, direktorica Zavoda za varovanje osebnih podatkov, je sprožila pomembno vprašanje, ki se mu reče prikrivanje podatkov o izvoljenih kandidatih po volitvah. Me zanima, kaj o tem mislite in drugo me zanima, zakaj ni bilo nobene besede uporabljeno za to, kako bodo stranke, ki bodo izpadle iz parlamenta, plačale svoje dolgove ne za nazaj, ampak za naprej. Še eno vprašanje, da končam potem na skupaj govorijo. Marko Mikulin, sicer sem vedel lahko vred tudi o pomenu gibanja za pravično družbo. Jaz bi sicer omenil eno zanimivo stvar, to je neposredna demokracija, ki je zagotovljena po ustavi, vendar je ni. In me zanima vaše mnenje, kot ste bolnjakov, gledanje na to četverico, koliko jih je že bilo, gospoda Pezdirja, pa Šuštaršiča, pa ostale, ki so imeli sicer velik političen kapital, ki so ga pa zapravili, ker v določen trenutku so začeli govoriti, dajmo predčasne volitve, dajmo predčasne volitve, kot bo to karkoli spremenilo. Pravo evolucijo bi naredilo to, da bi oni spisali recimo predlog zakona o volitvah in referendumih, da bi se tukaj omogočila možnost, da sploh volimo določene ljudi. Ker zdaj lahko samo preferenčni glas dam, ni pa možnosti, da dejansko ja, izvolim ljudi, ki jih hočem imeti v neki strani. Ne da volim stranko in seveda listov, kjer se zmenijo za zaprtimi vrati, pač kdo bo prvi, drugi, tretji, četrti, peti, vemo kako je to, ampak da volim človeka, ki ga hoče imeti, ki ga spoštuje in ki, za kjer ga menim, da bo zastopal moje pravice, da bo modro odločil in da bo sam gospodarec z nekimi viri in tako naprej. To me zanima. Kakšno je vaše mnenje, zakaj so sploh, kako je teka ta kampanja, da so oni postali nekakšni, ne vem, veliki poslanci, ne vem česa, ne novega, čeprav pravih stvari se niso lotili. Neposredne demokracije, to je. Hvala. Ja, lahko tudi Grims je v parlamentu bil zastopnik free downloadenja in to so te paradoksi slovenskega prostora. Ampak če že brainstormamo in se tako malo sprašujemo arhitekturi oblakov, če razmislimo malo bolj seriously, kaj je razlog, da imamo ta format predstavniške demokracije, kjer neko število ljudi predstavlja večje število.
eno odgovor na to vprašanje, da zaradi banalnih logističnih razlogov. Nimamo sobe dovolj velike za noc prav 2 milijona forka, ne znamo čisto na vsako vprašanje odgovoriti z referendumom, ki mičkano traja. In ljudje, ki razmišljajo o informacijski družbi na vseh teh rečeh, opažajo, da vajte meni. Logistiko pa znamo zrihtati. Kakšne stvari se bi dalo urediti, ne da bi zaupali onim tam junakom na Gregorčičevi. In to je morda interesantno, razmisliti o tem, kaj gre. Vprašaj bi, kako dalo urediti stvari. Ne se zmeni, da trend je itak vedno večja participacija. Na določenih področjih tudi uzakonjena, recimo na področju prostorske zakonodaje so uzakonjeni določeni koraki, ko je javnost vključena v zadeve in mislim, da se da tlele tudi napredovati, ampak v končni fazi se na koncu zvede na to, da ko govoriš o referendumu, vprašaš človeka na ulici in reče oni, pa dobro, ker nismo njih plačali za to, da odločajo. Meni so ljudje obirano govorili o arbitraži, o meji, o tem, ko zadeva šla na referendum, pa dobro se ljudje plačali za to, kao mi je zdaj o tem odločal, ki je meja. Ljudje izbirano. Zato, ki mogoče smo najmanj občutljivi na to vprašanje in so Štajerci dosti bolj besni proti Hrvatom kot mi in mimo grede Joško Joras, ne da ne more priti v občinski svet. On v svet svoje krajevne skupnosti ne mogo priti. To si ljudje lokalni mislijo o njemu in o zdrahah tam recimo okoli meje. Ampak, nemo reči, kako približno z odločanjem ljudem v končni fazi mogoče celo imamo celo preveč tega na neki strani. V Sloveniji mogoče celo preveč cehovstva, ko se neka sama panoga samo regulira, samo odloči, sama in živ bok ne more noter poseči. Mi smo v bistvu ubili politiko na nek način. Mi smo nadili impotentno politiko, ker smo rekli, to bo stroka odlošla. Tako da strokovnjaki so pa neki neutralci, ali kaj da. Jaz mislim, da tudi glavna napaka tega mandata je bila, da se je govorilo umik politike iz gospodarstva, umik od tam, ker jaz sem v nekem povem, politiki so še najbolj čisti ljudje na terenu. Politiki so še najbolj pošteni ljudje na terenu. Podzemlje je dosti oskure. Zato ker še ne druge, da politiki ima čip v glavi, joj, če bom to naredil, me bodo jutri mediji posekali in imajo vedno ta varnostni mehanizem. V trenutku, ko ti politiko umakneš, si umakne edini filter neke poštenosti, ker pol pa kdo pride. Torej, ne da se je zdaj odstopilo lobijem na žul, ravno nasprotno, lobijem se je dalo prosto igrišče s tem, ko se je umaknilo politiko. Jaz mislim, da radimo več pametne in odgovorne politike. To je glavni problem Slovenije danes. Zdaj, da vrniti moč politiki in vrniti odločenje. Ker kaj se danes zgodi? Izberemo ljudi za to, da nas vodijo, koliko pa zbrcamo v kolena in rečemo, zdaj pa teči in delaj za nas. Torej, izvoli smo jih, da odločajo. Poleg pa umaknemo in zahtevamo od njih postavi direktor in kdo drug, kasi, aukni in tako dalje. In kaj se pol zgodi? Pol en ministr ne more enemu darcu reči, naredi to in to, bodi pošten do podizvajalcev. Ker uprava, čakaj malo, ministr čav, vlada čav, jaz sem samostojna, strokovna, odgovorna in tako naprej. Se torej dogaja, da dejansko politika je nemočna, mi smo pa vedno bolj besni na to nemočno politiko, ki smo jo sami naredili nemočno. Ni to, lovke so vzali, tem je problem. Vse, in politika je te lovke še nekako držala. Ne, lovke držijo. Jaz mislim, da je Gregor Golovič zaslužil za to, da smo mi 90. leta še nekako normalno šli skozi. Ker on je najprej razumil realnost te zgodbe in on je znal držati te lovke tam. Če na misli, če so že vzeli je bilo, so vzeli eno zadevo, niso prišli pa pol mize odpeljali stran. In da v trenutku, ko je to padlo, je ta mandat problem, zato pravim, da je to konec neke tranzicije, ker se je povampirila cela zgodba od spodja. Ampak to ravno zato, ker imamo šport politiko. Loke bolje ljudi. Čeprav sem mislil, da zaključimo dogodek, ampak jedina nama, ki se javlja za vprašanje, prežita Medved, pa bi res prosil, da stavi kratko vprašanje, ki končamo. Niste mi nič govorili, gospod. Niste mi nič govorili. Ja, to srečno vaše mnenje o teh vprašanjih, teh preferenčnih glasih. Ker dejansko odločeno o tem, kdo bo zadev tam, tega ni. To vi trdite, ampak tega ni. Jaz sem moram reči... Ne, jasno je. To je volilni sistem in loterija. Mi smo prevarani, ker nimamo preferenčnega glasu, absolutnega. Ja, so ti poskusi spremeniti ustavo, spremeniti ustavo je izjemno težko. In tega tudi mi vsi skupi, če se malo... To ni ustava, to je zakon. Preferenčni glas je samo zakon. Zakon, ne, preferenčni glas je zakon. To je zakon. Večina. To je isto, da spremeniti ustavo. Zaradi pokvarjenosti poslancev do tega ni prišlo.
vi jih zagovarjati, so pa pokvarjeni. Ja? Gospa Felčita, meni. Ja, hvala lepa za besedo, da nisem želela, da bi obrežovala še dolgo tu, niti ne bom postavljala vprašanja, da bi se morda ta debata nadaljevala. Bi pa morda dodala za konec nek komentar. Absolutno se strinjam, da potrebujemo več politike, verjetno več idealistične politike, ker če ne bo idealistov v politiki, tako vsaj jaz mislim, ne, potem na vkljub najboljšem zamišljenim problematičnemu pristopu, in tem se strinjamo, ne, s gospodom Jeretičem, da verjetno v zdajšnji fazi potrebujemo pragmatične ukrepe za čim boljše življenje, ne, čim večjega dela ljudi. Ne. Zdi se mi pa, da bo resnično sedanja kampanja obračun, ne, z pravzaprav našo 20-letno zgodovino oziroma 20-letno mladostjo in kot se zdi vendarle in upam, da posegla tudi pravzaprav potem v neke temelje naše politične ureditve. In mnogo tu smo se slišali tudi danes. Ne? Ali imamo dovolj dobro ustavo, ali imamo dovolj dober politični sistem. Kaj je za nas predstavniška demokracija? Ali je to nekaj zastarelega? Ali lahko samo za določena področja, recimo imamo direktno ali pa i demokracijo? Tako da ne bi vas želela pač zadržavati. Seveda, tudi sama sem bila dvakrat relativno kasno vstopila v politiko. Če bi želela delati kot politično kariero v narekovaji, ne, bi lahko vstopila pred 30 leti in ne sedaj. Ne. Se pravi, z nekim idealizmom, z lojalnostjo neki ideji, ki žal, ne, ki se je v stranko zares, ki morda je po moje delno tudi zlorabila tisto, kar je obljubljala in v veliki meri ubila upanje in zaupanje volivcev. In bo sedaj zelo, zelo težko. Ne? Nekdo tuji je pravzaprav napovedal slab rezultat. Vendar, ne glede za to, zakaj sem še vedno tam? Prav zato, ker verjamem v idejo. Ha? To pa je, tisto, da ste podali. Hvala lepa. Zdaj boste postavili vprašanje. Ja, zame nekaj drugega. Pa ni dobil nobenega odgovora. Ali bodo poznati isto zadevo, da ste pozorili, da ste spodili, jaz ne vem, spoštovani, v imenu našeg inštituta bi se rad zahvalil. Govora, neka odgovora. Na našem povabilu. Veseli smo se srečanje z vami tudi prihodnje. Seveda pa vas vse vabimo na naslednji dogodek, v torek 8. novembra ob 16. uri, ko bomo zbrali vodilne slovenske strokovnjake z področja lokalne in regionalne samouprave in bomo razpravljali o racionalnosti slovenske lokalne samouprave in možnosti doživljanja slovenskih občin. Obstaja tudi možnost, da do konca meseca gostimo zelo uglednega gosta iz tujine, ampak je še ne veze, ker v Sloveniji bo začela predvolilna kampanja in druge politike potem ne bodo prihajali razen izjemoma. Vidimo se naslednjem dogodku. Hvala vam še enkrat za vašo odgovor. Bi lahko dve besede po zaključku?